ministrica nam je nekako porodila ideja, pa tudi nuja, če že hočete, da bi z vsemi deležniki, ki nastopajo v postopku javnega naročanja, organizirali javni posvet. Seveda z namenom oblikovanja jasnih stališč, ki bi jih kasneje tudi obravnaval državni svet na svoji seji in ki bi jih kasneje tudi posredovali torej državnemu zboru v obravnavo z ciljem izboljšanja zakonodaje na tem področju. Toliko za delovni uvod. Uvodničarje bomo predstavili nekoliko kasneje. Zdaj pa prosim in vabim k besedi predsednika državnega sveta, gospoda Bervarja, da za uvodni nagovor. Izvolite, predsednik. Seveda, spoštovana predsedujoča in pa državna svetnica in predsednica Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in pa finance v državnem svetu. Lep pozdrav. Spoštovani referenti, hvala lepa za vašo odločitev, da ste se odzvali povabilu, da prijete med nas, da se skupaj pogovorimo in pa seveda tudi spoštovani mediji in pa gospe in gospodje. Najprej seveda lep pozdrav v imenu, v mojem osebnem imenu in pa je veda v imenu Državnega sveta Republike Slovenije. Imam občutek, ko sem poslušal magistro Marijo Lah in ko sem nekaj besed spregovoril z vami, imam občutek, da bomo danes morda se nekoliko ponavljali. Če se bomo ponavljali v tistem dobrem smislu, kar je dobro za rešitev problematike javnih naročil, potem mislim, da smo na pravem mestu in da bomo za neko skupno energijo in skupno voljo v bistvu naredili tisti korak, ki bi pomagal področju problematike, o katerih se bomo danes pogovarjali. Tako kot je že omenila seveda predsedujoča, je pobudo podala Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance, ko smo v bistvu razpravljali o letnem poročilu Državne revizijske komisije za leto 2012. In v bistvu problematika, o kateri smo se pogovarjali, je bila tako, bi rekel, pestra in zanimiva, da smo rekli, da si to seveda zasluži neko poseben prostor, posebno obravnavo, zato smo se tudi odločili za javni posvet v času, ko seveda še imamo čas, ko lahko o teh stvarih razpravljamo in seveda opozorimo. Seveda smo se ta javni posvet zamislili kot priložnost, da vključimo nekaj novih inštitutov v sistem javnih naročil. Z, bi rekel, to širšo razpravo, kateri danes želimo razpravljati, želimo pripravljavcem nove zakonodaje ponuditi v bistvu in ideje in priložnosti, kako bi morda tokrat na kakšen drugačen način, morda bolj inovativen, pripravili spremembe zakonodaje javnih naročil. Morebiti bi vključili tudi nekatere nove institute, ki doslej niso bili uporabljeni ali niso bili poznani ali jih nismo izvajali v naši državi. Primer takšen bi morda bil seveda nekakšna oblika svetov, ponudnikov in naročnikov, ki so v sosednjih državah tudi morda že dost, bi rekel, uporabni in imajo določene rezultate. To je eden kot primer določenih možnosti. Predvsem lahko rečemo, da so pomanjkljivosti dosedanjega sistema bili predvsem, da ni bil naravnan v enostavne rešitve. V bistvu so dosedani ad hoc načini spreminjanja zakonodaje niso izkazali oziroma niso bili uspešni in kajti ta sistem ni bil naravnan v smeri bolj uporabljive in enostavnejše zakonodaje, kar je pa pri javnih naročilih zelo pomembno. Bolj je šlo za prenos zahtev iz evropskih direktiv in za popravljanje napak predhodnih sprememb, ki so se izkazale ali za neživljenjske ali pa zelo težko izvedljive. Pričaj smo bili tudi določenim poizkusom, ko smo za posamezne primere v trenutni težavi ali po potrebi prepoznali primer in ga želeli sanirati spremembo predpisa. Ko pa se seveda tako usredotočimo na določene mikrosisteme,
pa se ta makro pogled nekako izgubi. Učinkovito in gospodarno javno naročanje po drugi strani v veliki meri preprečuje nekatere zahtevne zakonske podlage in v praksi so se pokazali kot neprimerni, nepotrebni in pa na koncu celo negospodarni. Naj omenim samo določilo, da se izbira izvajalca del daje na podlagi kriterija najnižje cene. Ta odločba v bistvu preprečuje, da bi udeleženci iskali najboljše inženjerske rešitve ali najboljše gospodarne ali skupek vseh možnosti, ki bi bile za nek projekt najboljši. S tem bi se seveda tudi zmanjšal, če bi to omogočili, obseg dampinških cen, podjetja pa bi lahko začela ponovno korektno konkurirati med sabo z pravimi načinom dela in pravimi in seveda na zdravih temeljih. Zaradi teh nekonkurenčnih razpisnih pogojev pa je predvsem, kar se je dogajalo, da so usihali inovativnost, raziskave in celoten sam razvoj določenih podjetij ali področja. Včasih se celo zdi, da imamo ta sistem javnega naročanja namenjen kar samemu sebi, da je sami sebi namen. Temelji na formalnostih in je precej oddaljen od smisla naročanja in kar je negospodarno. Ena od specifičnih težav, na katero seveda opozarjajo tudi stroka, je vse uporaba prepogostih, bi rekel, predpisov, ki jih postavlja Evropska unija in direktivami, na tak način, da se izoblikujejo in uporabljajo rešitve, ki so v bistvu celo strožje od samih direktiv, ki jih dobivamo in katere celo bolj zapletajo delovanje javnih naročil, kot pa bi bilo v bistvu sploh potrebno. Kar pomeni na neki strani neustrezno tolmačenje evropske zakonodaje, ki daje velik problem v samem življenju določenih rešitev. Zato po svetu v bistvu iščemo kot priložnost za iskanje ustreznih rešitev. Zato bi bil današnji posvet v bistvu priložnost iskanja odgovorov na vprašanja, kako oblikovati učinkovitejši in manj formalističen sistem javnih naročil. In odpraviti obstoječe pomanjkljivosti, ki so se množično nateple v ta zakon o javnih naročilih. Izboljšanje seveda zakonodaje v smeri lažjih, razumljivih in manj ohlapnih pravnih pravil bi bil bolj prijazen v bistvu tako na njeni strani za naročnika, kot na drugi strani za ponudnika, predvsem pa bi bil tudi v oporo državni revizijski komisiji in vsem deležnikom, ki so vpeti v bistvu v področje javnih naročil. Kaj bi lahko rekli, da je osnovno navodilo razmisleka o zakonodaji? Seveda večjih je, pa vendar naj izpostavim nekaj teh. Zagotovitev konkurenčnosti, nediskriminatornost sistema, transparentnost poslovanja in racionalna uporaba javnih sredstev, to se pravi gospodarnost. Osnovno vodilo pri spremembah bi moralo izhajati iz podmene, da je v bistvu v Sloveniji treba zagotoviti okolje konkurenčnosti in preprečiti diskriminacijo ponudnikov, ter pa še enkrat ponavljam, večjo transparentnost poslovanja. Vse to posledično vodi v bolj racionalno porabo javnih sredstev, kar pa je v bistvu tudi na nek način cilj. Zavedati se moramo, da preko javnih naročil v Republiki Sloveniji opravi polovico proračuna iz državnega proračuna. Polovico denarja gre iz državnega proračuna. Ob vsem tem pa moramo omeniti tudi podatek, da se zaradi korupcije samo pri javnih naročilih izgubi 30-40% odstotkov vrednosti javnih naročil. Mislim, da je to podatek, ki je zaskrbljujoč. Seveda, krizo pa včasih lahko vidimo tudi kot priložnost in za prevetritev področjih javnih naročil, kot je današnje stanje. V času finančne krize in pa v bistvu javnofinančnih težav je tudi na področju javnih naročil mogoče najti določene prihranke. Obenem pa je to področje, kjer se neposredno srečujeta obe veliki skupini uporabnikov,
na eni strani država oziroma lokalna skupnost, na drugi strani pa zasebni gospodarski sektor, to se pravi javni in zasebni interesi, kar pa zahteva veliko stopnjo družbene higiene v obliki, še enkrat ponavljam, transparentnosti. Le smotrna uporaba javnih sredstev in pa nek način dobrega sodelovanja med temi deležniki lahko okrepi razrahljano, če lahko temu rečemo, zaupanje javnosti v delo države in seveda vseh organov. Spoštovani, na koncu bi želel dodati, da samo vključevanje strokovne javnosti in poznavalcev prakse javnega naročanja že v predhodni fazi priprave zakonodaje vidimo v državnem svetu kot enega od pogojev za oblikovanje kvalitetnih zakonodajnih rešitev. Ne more biti dvoma, da je prav kvalitetna priprava javno naročniške zakonodaje vodi k prepotrebni racionalizaciji porabi javnih sredstev in največji meri preprečuje nepravilnosti in nesmotrnosti v postopkih oddaje javnih naročil. Na številne te probleme v zvezi z javnimi naročili smo v bistvu v državnem svetu opozorili že v mesecu juniju, ko je v državnem svetu potekala razprava na temo financiranje javnih zavodov. Tudi takrat smo se močno dotaknili omenjene problematike. Vendarle, današnji posvet je zamišljen širše, kot odprto strokovno-politični prostor za predstavitev vlog vseh deležnikov v posameznih fazah javnega naročanja. Pa naj se bo to načrtovanje, naj se bo postopek oddaje, izvedbe javnega naročila in seveda na drugi strani revizija oziroma nadzor. To je priložnost, da na podlagi različnih predlogov ponudimo izboljšave in predlagamo zakonodajcu, da določene te upošteva in seveda verjamem, da bomo skupaj z predsedujočo in z komisijo in državnim svetom našli prave oblike, da to spravimo na papir in seveda posredujemo pristojnim osebam, ki bojo nekako tvorci novih predlogov zakonodaje. Zato v bistvu vsem skupaj res danes želim dobro strokovno sodelovanje in pa prijetno druženje med nami tukaj v državnem svetu. Hvala lepa za vašo pozornost. Zahvaljujem se predsedniku državnega sveta, gospodu Miti Bervarju, in bi kar uvodoma predstavila vse uvodne referate po vrsti, kot bodo tudi sledili tekom današnjega posveta. In sicer prvi referat bo izvedel gospod Borut Smrdel, predsednik Državne revizijske komisije s temo zakonodaja na področju javnega naročanja, ali so možne izboljšave. Drugi referat bo izvedel gospod dr. Igor Šoltes, bivši predsednik Računskega sodišča, z temo problematika javnih naročil v luči praktične izvedbe in tveganja. Tretji referat bo izvedla gospa Romana Berčič, pomočnica vodje službe Komisije za preprečevanje korupcije za nadzor in preiskavo, z temo javno naročilo, kdaj vključiti Komisijo za preprečevanje korupcije. Gospod Andrej Povšič, predsednik Sveta inženirske zbornice Slovenije za spremljanje javnih naročil, nam bo predstavil temo problematika javnih naročil inženirskih storitev. Gospod Srečko Skubic iz upravnega odbora sekcije gradbincev in član upravnega odbora obrtno-podjetniške zbornice Slovenije nam bo predstavil problematiko javnega naročanja z vidika manjših izvajalcev. Gospa Alenka Avbršak, izvršna direktorica Gospodarske zbornice Slovenije za zakonodajo in politike, nam bo predstavila ključne ovire za gospodarno izvajanje javnih investicij in pa gospod Sašo Matas, generalni direktor Direktorata za javno naročanje Ministrstva za finance, nam bo predstavil predloge sprememb v sistemu javnega naročanja. Naj ob tem podam še tehnično prošnjo, da tako rečem, tekom poslušanja vseh razpravljalcev
vas prosim, ali pa seveda po zaključku vseh uvodničarjev, vas prosim, da se prijavite k razpravi na listkih, ki so vam predloženi na klop, in sicer tako, da nam napišete svoj ime in priimek, vprašanje oziroma temo za razpravo, ki jo želite v zadnjem zaključnem delu, torej v razpravi na tem posvetu tudi izvesti. Hvala lepa za upoštevanje tega napotka. Zdaj pa k besedi in k uvodnemu referatu vabim kar gospoda Boruta Smrdela, predsednika Državne revizijske komisije. Izvolite, gospod Smrdel. Zdrav sem, spoštovani gospod predsednik, gospod predsednica, kolegi predavatelji in cenjeni gostje. Zelo sem vesel, da ima Državna revizijska komisija priložnost sodelovati na posvetu o problematiki javnega naročanja, problematiki, ki je aktualna tako z vidika naročnikov, ponudnikov, državnih organov, kot tudi slehernega od nas, ki smo državljani in davkoplačevalci in kot taki slejkoprej končni uporabniki, pa tudi plačniki vsakega javnega naročila. Še posebej sem vesel, ker do inicijative Državnega sveta Republike Slovenije, ki je pripeljala do tega posveta, prihaja v času, ko se v javnosti krepi občutek, da je javno naročanje neučinkovito, prežeto s korupcijo, da je zakonodaja, ki ga ureja, po eni strani zapletena, po drugi strani pa toliko nedodelana, da omogoča različne oblike zlorab. In hkrati v času, ko imamo v luči sprejemanja novih direktiv, ki urejajo javno naročanje, odlično priložnost, da pri sprejemanju zakonodaje na tem področju naredimo korak naprej. Javno naročanje v Sloveniji urejajo trije materialni in en procesni predpis. S temi predpisi, to je ZN2, ZN VTPS, ZN POV in Zakon o pravnem varstvu postopkih javnega naročanja, je bilo v nacionalni pravni red prenesenih več evropskih direktiv. Zahteve teh so bile v nacionalno zakonodajo na več mestih prenesene ustrezno. Vendar pa gre že uvodoma ugotoviti, da je nacionalna zakonodaja v nekaterih pogledih izrazito strožja od evropske, ter da presega zahteve skupnostnega praga. Kot primer ga tako navesti ureditev javnega naročanja pod evropskimi vrednostnimi pragovi, ureditev zelenega javnega naročanja, ureditev vprašanja neveljavnosti pogodb po izvedbi javnega naročanja in tako naprej. Kot naslednje gre izraziti ugotovitev, da v nacionalni zakonodaji žal ni mogoče zaznati jasnih ciljev, ki bi jih definirale potrebe slovenskega prostora in posledično tudi ne rešitev, ki bi tem nacionalnim potrebam ustrezale. Zelo pogosto spreminjanje zakonodaje, ki že samo po sebi ne more prispevati k pravni varnosti, zato pogosto temelji na sporadičnih rešitvah, s katerimi se bodisi prinašajo nove zahteve evropske zakonodaje, popravljajo napake pri njenem dotedanjem prenosu oziroma pri predhodno izvedenih spremembah, ali pa se poskušajo reševati posamični v danem trenutku aktualni primeri iz prakse. S tem v zvezi so v strokovni javnosti znani na primer primeri sprejemanja 11. člena Zakona o reviziji postopkov javnega naročanja, ki se nanaša na ogrožene življenja in zdravja ljudi, pa primer sprejemanja 42. člena Zakona o javnem naročanju, ki se je nanašal na prepoved sodelovanja ponudnikov, ki so bili personalno povezani s ponudniki, ki so bili v insolventnih postopkih in tako naprej, kot tudi vsa problematika, ki je s tem v zvezi nastopila v praksi. Predstavljen način sprejemanja zakonodaje je sčasoma pripeljal do položaja, v katerem se je težko izogniti občutku, da zakonodaja na področju javnih naročil predstavlja slabo pregleden konglomerat zapletenih, težko razumljivih in ohlapnih pravnih pravil, ki so nemalokrat nejasna, mestoma pa celo sama seboj v nasprotju. V takšnih okoliščinah se uporabnik zakonodaje težko orientira, kar ne velja samo za naročnike in ponudnike, ampak tudi za Državno revizijsko komisijo, ki mora ob reševanju posamičnega spora slabo pripravljeno pravno normo uporabiti in jo zapolniti z ustrezno vsebino. Ob vsem navedenem postane še toliko bolj jasno, da je za pripravo kvalitetne nacionalne zakonodaje o javnem naročanju nujno potreben pristop, ki vključuje vse deležnike, na katere se ta zakonodaja nanaša, in ki temelji na natančnem posnetku obstoječega stanja, opredelitvi realnih ciljev in potreb slovenskega prostora, ter na strokovno utemeljenih rešitvah, s katerimi je opredeljene cilje dejansko mogoče doseči. Če so pravilno urejena, so namreč lahko javna naročila močan generator nacionalnega gospodarstva, lahko pa prispevajo tudi k bistveno bolj racionalni porabi javnih sredstev. V nasprotnem primeru so javna naročila kamen spotike, ne le za uporabnike zakonodaje, temveč za družbo v celoti. In prav slednje je, tako se vsaj zdi, položaj, s katerim smo soočeni trenutno. Državna revizijska komisija se v okviru odločanja o konkretnih sporih vezanih na oddajo javnih naročil redno sooča s problematiko na tem področju in svojimi ugotovitvami glede možnih potrebnih sprememb tudi redno seznanja organ pristojen za pripravo zakonodaje na tem področju. V kontekstu vsebine posveta, katerega cilj je spodobitev razprave, ki naj zakonodajalcu ponudi ideje za pripravo novih rešitev v smeri bolj uporabljive in enostavnejše zakonodaje, je Državna revizijska komisija v pripravljenem referatu pripravila nekatera izhodišča, ki bi bilo mogoče upoštevati pri oblikovanju zakonodaje v začrtani smeri.
gradivo bo na razpolago, mislim, da tudi vsem zainteresiranim udeležencem po svetu in posredovano tudi v zakonodajalcu. Zato na tem mestu izpostavljam samo nekatere izmed možnih izhodišč, ki so v tem gradivu predstavljena. Prvič, naročila pod evropskimi vrednostnimi pragovi. Materialna direktiva na klasičnem sektorju, to je direktiva 2004/18, ureja javna naročila, katerih vrednost je enaka ali presega 130 tisoč evrov oziroma 200 tisoč evrov za blago in storitve oziroma 5 milijonov evrov za gradnje. Na infrastrukturnem sektorju so ti vrednostni pragovi 400 tisoč evrov za blago in storitve in enako 5 milijonov evrov za gradnje. Pod navedenimi vrednostnimi pragovi direktive, na katere se pogosto sklicujemo kot razlog, zakaj imamo takšno zakonodajo, kot jo imamo, javnega naročila ne urejajo. Zato je ureditev te skupine javnih naročil v celoti prepuščena nacionalni zakonodaji. In vsaj na tem nivoju Republiki Sloveniji dejansko v celoti omogočeno, da zakonodajo pripravi tako, da bo kar najbolje ustrezala njenim potrebam. Tako je mogoče pravila javnega naročanja v tem segmentu, ki po obsegu predstavlja večji del javnih naročil, če se ne motim iz podatkov Ministrstva za finance, statističnih izpred parih let, je bilo takšnih naročil, ki so bila pod vrednostnim pragom takratnih 10 milijonov evrov, še mislim, da okrog 94% celo, z vidika števila izvedenih postopkov javnega naročanja. Skratka, zakonodajo na tem področju je mogoče poenostaviti tako z vidika materialno-pravne ureditve, kot z vidika predpisov, ki urejajo pravno varstvo. Tako je v tem segmentu javnih naročil mogoče na primer določiti više nacionalne pragove, pod katerimi naročnik vodi le postopek evidentiranja, zmanjšati število vsebinsko podobnih postopkov pod pragovi, poenostaviti zahteve glede obveznih elementov ponudbe in tako naprej. Marsikaj od tega že predvideva tudi predlog nove materialne direktive na področju javnega naročanja, tako razmislek o zvišanju pragov, o poenostavitvi postopkov in tako naprej. Kot naslednje izhodišče bi želel izpostaviti vprašanje svetovanja naročnikom na področju javnega naročanja. Svetovanje naročnikom na tem področju je bila ena izmed sistemskih nalog Javne agencije za javno naročanje, s prenehanjem katere se naloge svetovanja naročnikom ne zagotavljajo več. Navedeno ima za posledico, da naročniki v okviru javne uprave, katere del so tudi sami, ne morejo več pridobiti informacij, ki so jim bile v preteklosti v pomoč pri vodenju postopkov oddaje javnih naročil in ki so preprečile marsikateri kasnejši spor v zvezi s temi postopki. Te informacije morajo naročniki posledično iskati pri zasebnih subjektih na trgu, pri svetovalnih podjetjih, pri odvetnikih, kar zvišuje strošek javnega naročanja. Smiselno je zato razmislek o tem, da bi bodoča materialno-pravna zakonodaja vzpostavila podlage za izvajanje brezplačnega pravnega svetovanja naročnikom glede razlage predpisov o javnem naročanju. Naslednje izhodišče je izhodišče zelenega javnega naročanja. Za države članice Evropske unije je zeleno javno naročanje prostovoljno. To pomeni, da lahko same odločijo, v kakšnem obsegu ga bodo izvajale. Obe trenutno veljavni materialno-pravni direktivi na področju javnega naročanja upoštevanje okoljskih določil navajajo zgolj kot možnost. Tudi kriteriji za zeleno javno naročanje, ki jih je razvila Evropska komisija, ostajajo na nivoju priporočila in niso pravno zavezujoči za države članice. Posamezne zahteve glede zelenega javnega naročanja izhajajo zgolj iz nekaterih področnih direktiv, na primer za naročanje IT opreme, vozil za cestni prevoz glede energetske učinkovitosti stavb in tako naprej. V Republiki Sloveniji je nasprotno zeleno javno naročanje na podlagi in okvirih uredbe o zelenem javnem naročanju obvezno. Takšna ureditev povzroča kar nekaj težav, zato bi bilo v okviru bodoče materialno-pravne zakonodaje smiselno razmisliti o ustreznosti takšne ureditve ter o možnosti, da bi bila oddaja tako imenovanih zelenih javnih naročil bolj fleksibilna. In še kot slednje, vprašanje neveljavnosti pogodb po izvedbi javnega naročila. V okviru poglavja o sodnem varstvu Zakon o pravnem varstvu postopkih javnega naročanja ureja sankcijo ničnosti pogodbe o izvedbi javnega naročila. Trenutno veljavna zakonodaja, to je potrebno opozoriti, ne ureja vprašanje časovnih omejitev za uveljavljanje sankcije ničnosti. O pomankanju ustrezne specialne ureditve v procesnem predpisu, v Zakon o pravnem varstvu na področju javnega naročanja, je glede tega vprašanja potrebno uporabiti splošno pravilo obligacijskega prava, po katerem pravica do uveljavljanja ničnosti nikoli ne ugasne. Takšna ureditev ima na področju oddaje javnih naročil lahko izredno neugodne posledice. Upoštevati gre namreč dejstvo, da primeri nezakonite, neposredne oddaje javnega naročila, ki predstavljajo poglavitni in obenem najbolj pogost razlog za nastop sankcije neveljavnosti, niso vedno tako očitni, da bi se jim bilo mogoče s previdnostjo izogniti. Obstaja namreč vrsta okoliščin, v katerih ima lahko zgolj napačna presoja okoliščin konkretnega primera za posledico ničnost pogodbe. Tako na primer ni vedno jasno, ali je predmet naročila treba uvrstiti med storitve A ali med storitve B, ali gre določen posel obravnavati kot javno naročilo ali kot koncesijo, ali gre za tako imenovano in-house naročilo ali za klasično javno naročilo in tako naprej. Poseben primer so ravno tako vse okoliščine, ki omogočajo izvedbo postopka s pogajanji brez predhodne objave. Napačna presoja takih okoliščin lahko privede do ničnosti pogodbe.
V vseh teh primerih se lahko kljub naročnikovi strokovni oceni, da gre za okoliščine, ki ne zahtevajo objave obvestila v uradnem glasilu, kasneje izkaže, da temu ni tako in da je pogodba, ki jo je naročnik sklenil z izvajalcem, v resnici nična, to je pravno neobstoječa. Ob upoštevanju navedenega je smiseln razmislek v smeru vzpostavitve materialnih prekluzivnih rokov za uveljavljanje sankcije neveljavnosti pogodbe o izvedbi javnega naročila, kot je to sicer tudi izrecno priporočeno z direktivo 2766, kjer se priporočajo roki 3 oziroma 6 mesecev. V okviru gradiva, kot je bilo pripravljeno, kot rečeno, so predstavljena še nekatera druga izhodišča glede pregledovanja ponudb na način, kot je vzpostavljeno zdaj, torej, da se pregleduje samo najpopolnejša, torej najcenejša ponudba in problematičnosti tega z vidika priznavanja aktivne legitimacije v postopkih pravnega varstva. Izpostavljeno je vprašanje storitev A, storitev B, ki jih na nacionalnem nivoju, torej storitev B, ne urejamo, čeprav so ravno to tiste storitve, ki ne bi bile nezanimive z vidika Evropske unije, pa toliko bolj zanimive z področja nacionalnega trga. Glede, kot je že bilo omenjeno v referatu predsednika, glede določitve meril za izbor najugodnejše ponudbe pri intelektualnih storitvah, na splošno pri storitvah in tako naprej. Vse to so seveda samo nekatera izmed izhodišč, ki jih je pač skupaj z drugimi predlogi, ki jih bomo slišali danes in kot se bodo oblikovali tekom razprave, ki bo upam sledila še na to temo, mogoče upoštevati pri oblikovanju bodoče zakonodaje na področju javnega naročanja. Ampak zgolj široka razprava vseh deležnikov, v katerih imajo tiče tudi v okviru omejitev, ki jih postavlja zakonodajna ureditev EU, možnost izraziti svoje pričakovanja glede bodoče zakonodajne ureditve, lahko predstavlja osnovo za oblikovanje dobre zakonodaje. Ob navedenem bi želel ponovno podariti, da Državninska komisija inicijativo Državnega sveta Republike Slovenije razume kot izraz zavedanja o pomembnosti in problematičnosti področja javnega naročanja in hkrati nujnosti sistematičnega pristopa k ureditvi tega področja, ter jo sprejema kot pomemben prispevek k razvoju kvalitetne javnonaročniške zakonodaje. To so te priložnosti organizatorjem, posveda še enkrat tudi najlepše zahvaljujem za vabilo k sodelovanju. Hvala lepa. Zahvaljujem se gospodu Borutu Smrdelu, predsedniku Državne revizijske komisije, in k izvedbi referata vabim dr. Igorja Šoltesa, bivšega predsednika Računskega sodišča, za temo problematika javnih naročil v luči praktične izvedbe in tveganja. Izvolite, prosim. Hvala za vabilo, gospod predsednik Državnega sveta, predsedujoči, spoštovani udeleženke, udeleženci. Ta tema, ki jo obravnavamo danes, seveda ni nova. Jaz moram reči, da so javna naročila upeta v ne samo pravni red, ampak tudi očitno v družbeni red pri nas že 16 let. In da že 16 let približno poskušamo najti čudežno formulo, ki bi nekako uskladila zakonodajni okvir z efekti, ki bi jih dosegal v praksi. Mislim, da seveda to ni problem samo v Sloveniji, ampak da je to problem tudi v drugih državah Evropske unije. In po 16 letih na nek način res lahko postavimo ogledalo ne samo nam, ampak tudi Evropski uniji z vprašanjem, ali so javna naročila seveda dosegla svoj namen v svojem bistvu ali ne. To pomeni, ali so na nek način res stabilizirala trg, ali so res znižala ali pa uskladila to zveličavno merilo, ki je rečemo cena, in ali so se res povečale kvalitete posameznih storitev in gradbenih del in kvalitete blaga. Za seveda evropski okvir si niti, bom rekel, ne upam soditi, ampak za Slovenijo pa lahko rečem, da je izražen globok dvom, da smo v Sloveniji po 16 letih na tem področju naredili tak premik, da bi lahko rekli, da če ne bi imeli javnih naročil, da bi bilo bistveno boljše. Moram reči, da to, kar bomo verjetno tudi danes slišali, ne, se obadamo že s konstantnimi problemi, že ves ta čas in predvsem v tem smislu, kako narediti zakonodajo, da bo ta uporabna, da bo ta učinkovita, da bo ta smotrna, da bo ta na koncu tudi zakonita. Po mojem mnenju imamo tukaj seveda vrsto vir. Ena od teh, ki jo ne gre spregledati, je to seveda, da smo del evropske pravne družine in da tega področja ne moremo urejati čisto tako po svoje, kot bi želeli. Po drugi strani pa to, kar bomo danes verjetno še večkrat slišali, smo se tudi ujeli v ta način, pa ne smo pri javnih naročilih tudi na drugih področjih, da smo preprosto direktive prenesli v notranji pravni red, skoraj v celoti in dobesedno in na ta način unesli tudi notranjo neharmonizacijo predpisov v želji za harmonizacijo z Evropsko unijo.
Te problemi, ki bomo slišali danes, seveda se ponavljajo že ves čas, od najnižje cene, zapletenih postopkov, realizacije pravnega varstva, ampak mogoče bi na tem mestu pozoril še na nekaj. Seveda stvar ni vedno samo v zakonodaji ali pa zakonodajnem okviru, vrsto stvari se skriva tudi v tistih, ki seveda izvajajo ta javna naročila. In pri nas v zadnjem času se mi zdi, da je to skoraj večji problem, ker zakonodaja se v teh bistvenih elementih ni spremenila v zadnjih 15 letih, še vedno obstaja potreba po postopkih, po konkurenci, po transparentnosti, po gospodarnosti, po vseh teh elementih, ki skozi temeljna načela krasijo, ki so not ne samo v zakonu o javnih naročilih, ampak tudi v drugih javnofinančnih predpisih, pa tudi na drugih predpisih, bom rekel, ravno vedno ne uspe, tako kot bi si želeli. Tako da gre velik del te težave in problematike pripisati tudi, bom rekel, ljudem. In če zelo preprosto poenostavim, seveda se zakonodaja lahko ščisti, lahko se spreminja, lahko se dopolnjuje, in če po drugi strani ne bomo tega drugega elementa uredili na ustrezen način, seveda ne bo želenih efektov. In tukaj mislim, da smo v preteklosti naredili kar nekaj napak, posebej še na eni strani na področju izobraževanja, na drugi strani pa tudi na področju institucionalnega razvoja. Ne vem, če se spomnite, ampak nekako v Republiki Slovenije od začetka, od leta 1997, ko smo postavili javna naročila v pravni red, nismo imeli veliko sreče z neko konstanto ali pa z nekim trajnim delovanjem tega sistemskega organa, ki bi skrbel za svetovanje, za koordinacijo, za oblikovanje nekih vzorcev tenderskih dokumentacij, za oblikovanje neke liste referenčnih cen, ki bi seveda omejeval potem prosti lov na posameznih področjih javnega naročanja. Tako smo imeli urad za javne naročila, ki je deloval slabe dve leti, pa se ga ukinili, imeli smo agencijo prvo, ki je nekako tudi relativno hitro končala svoj mandat in nekako si v tem času si skoraj nisem mogel ustvariti drugega občutka kot to, da se nekako niti ne želi pri nas vzpostaviti, da ni resne niti politične volje, da se vzpostavi nek organ, ki bi skrbel tudi za ta sistemski del. Kot da bi nekako pristali na to, da nam kar paše ta sistem, ki je po eni strani zakonsko seveda relativno urejen in relativno usklajen z Evropsko unijo, po drugi strani pa ne daje željenih efektov in pravzaprav omogoča še nekaj, kar ni zanemarljivo, to je pa polje korupcije. Naslednji teden bo v Bruslju predstavitev Olafove raziskave o korupciji v javnih naročilih, ki jo seveda obisk te predstavitve toplo priporočam, kjer bo predstavitev korupcije z roko v roko z javnimi naročili v evropskih državah. Seveda tudi razlogi za njo, posledice. Ampak mislim pa, da se v vseh teh letih javnega naročanja kljub lajšanju, zaostrovanju, bolj zapletenim, bolj poenostavljenim postopkom. Korupciji seveda nismo znali izogniti, še več, mislim, da je celo vedno več. Zdi se, da je nekako to postal kar modus vivendi oziroma operandi posameznih transakcij na področju javnega naročanja in da je to kar postalo nekako že rutina, da se je na področju javnega naročanja, da mora vsak dobiti svoj delež pri teh postopkih, ne glede na to, ali gre to za gradbeni sektor, ali gre za zdravstveni sektor, ne, ali gre za, bom rekel, storitvene dejavnosti ali naročanje blaga. To se dostikrat vidi tudi pri menjavah po volitvah, no, kjer se, če rečemo, narekovaji dvorni dobavitelji v paketu zamenjajo z drugimi, ne, in to je, bom rekel, zdaj še bolj vidno s pomočjo supervizorja ta bom rekel, selitev narodov na tem področju. In se mi zdi zelo pomembno, da se poleg seveda spremembi zakonodaje posvetimo tudi temu segmentu, kako pravzaprav stopati na ta način na rep tem pojavom. In tukaj prejmo tudi do enega zelo pomembnega vprašanja, o katerem se pri javnih naročilih zelo malo govori, in to je vprašanje odgovornosti. Dokler seveda tudi tega sistema ne bomo uredili, verjetno bistvenih premikov ne bo, ne glede na to, kako bomo zakon spreminjali. In tukaj bi vzoril na en segment, ki ni zanemrljiv,
In to je vprašanje po eni strani politične, po drugi strani poslovodne odgovornosti. Mi imamo v, samo za primer v zakonu o javnih financah napisano, da je minister odgovoren za smotrno in zakonito ravnanje z javnimi sredstvi. V praksi oziroma v zgodovini Slovenije, če lahko tako rečem, smo imeli nekaj primerov, kjer so seveda za področje javnih naročil bili poklicani in odgovornost tudi ministri. Ampak dejstvo je, da seveda ni pričakovati, ne, da bi minister lahko rekel, se poglobil vsak papir, vsako pogodbo, hkrati nosi pa celotno odgovornost. Sem seveda ne zmanjšujem potrebe po odgovornosti, ampak gre za druge vrste odgovornosti, seveda tudi kazensko, tudi odškodninsko. Govorim pa o tem, da bi bilo smiselno razmisliti, da se loči po eni strani politična od tako imenovane poslovodne odgovornosti. To ni seveda v svetu novost, nekatere države to uporabljajo in mislim, da bi to na nek način bistveno vplivalo tudi na odnos, če rečem, podministerske ravni in sem seveda tudi na bom rekel, drugih ravneh, v odnos do upravljanja z javnimi financami. In to vprašanje odgovornosti seveda pri javnih naročilih moramo rekel, zelo skrbno uravnotežiti, ne ravno zaradi tega, da ne prije potem do drugega sindroma, ki pa je prisoten tako na državni kot na lokalni ravni, da se potem pa odgovornost lahko prenese samo na razne komisije, ki pa morajo seveda izvrševati, če želijo ostati v službi zahteve delodajalcev. To bom rekel, je pa lahko druga plat. Želim opozoriti seveda na to, da vsi ti elementi, na kateri sem zelo hitro opozoril, predstavljajo nek okvir, ne, ki ga bo treba reševati v paketu z morebitnimi oziroma z prihajajočimi spremembami zakonodaje, vključno z vprašanjem pravne varnosti. Ne, vključno z vprašanjem tega, ali je trenutno urejeno pravno varstvo ustrezno ali ni ustrezno urejeno. To vprašanje seveda se tudi odpira že vrsto let, moram reči, da že več kot 10 let nazaj je bilo predlagano, da bi naredili znotraj sodišča, se pravi tega gospodarskega dela, specializirano sodišče, tako kot imamo gospodarski oddelek, specializirano sodišče za javna naročila. Zakaj? Gre za velikanske vsote. Govorimo o 4-5 milijardah na letni ravni, kar ni mehna vsota, kar seveda argumentira tudi potrebo po ustreznem pravnem varstvu, in takrat predlagali, da bi ta zadeva, oziroma da bi pravno varstvo bilo zagotovljeno po sodni poti. Ker se takrat seveda je bila sprejeta drugačna odločitev, da to prevzame državna revizijska komisija. Mislim pa, da je zdaj v okviru teh bližajočih se sprememb zakonodaje modro razmisliti tudi o tem, da se na nek način tudi državni revizijski komisiji da možnost, oziroma da ali pa drugače, da se ponudnikom omogoči tudi inštanca zoper odločitev državne revizijske komisije. In glede na to, da je ponavadi to pravno varstvo vezano ne samo na zahtevo po razveljavitvi, ponovitvi razpisov ali pa razveljavitvi odločitve, ampak dostikrat poslednjo tudi z vprašanjem odškodnine, bi bilo mogoče smiselno razmišljati tudi o tem, da bi bilo pravno varstvo zoper odločitev državne revizijske komisije delegirano oziroma zagotovljeno preko Vrhovnega sodišča, ki seveda potem lahko odloča tudi o teh vsebinskih vprašanjih. To je samo eden od predlogov. Zdaj, še ena zadeva in potem seveda končam, ki se mi zdi zelo pomembna. Verjetno bomo v kratkem, kot smo slišali, imeli priliko spreminjati ta zakonodajni okvir. Mogoče res ne bi bilo slabo, govorim o tem institucionalni obliki, da bi se pa vseeno razmislilo o, ne bom rekel, nekem svetu, ampak o neki skupini, ki bi bila sestavljena po eni strani iz predstavnikov, če rečem, ministrstv, tudi gospodarske zbornice, tudi deležnikov na način, da bi rekel, lahko skupaj oblikovali in uskladili predvsem ta stališča, da ne bi prihajalo do potem kasnejših nasprotovanj, ker morate vedeti, da seveda javne naročile v svoji osnovi so en tak velik antagonizem med eni strani ponudniki in naročniki. Ne. Tukaj neke velike simbioze skoraj nikoli ne bo. Bi pa nekaj drugega, no, še za konec želel reči. Seveda smo del Evropske unije, ampak po drugi strani na nek način smo pa tudi dolžni zaščititi, rekel, tudi sebe.
In na ta način se mi zdi, da moramo na nek način pokazati tudi mogoče malo več hrabrosti v tem delu, da zaščitimo skozi javna naročila tudi mala in srednja podjetja na različnih področjih. Zdaj pa, da obrazložim, ne, da ne bo prevladalo mnenje, da govorimo o nasprotju za temeljnimi načeli Evropske unije, ampak govorimo o tem, da lahko, oziroma da v nekaterih primerih sem prepričan, da bi v zavarovanje nekih drugih vrednot lahko te vrednote prevladale nad vrednotami Evropske unije, ko govorimo o načelu prostega pretoka blaga in storitev. En tak primer je samo za ilustracijo, recimo vprašanje hrane. Računsko sodišče je pred časom delalo revizijo, ali naši otroci v šolah jejo zdravo hrano. Ne, smo prišli do zelo slabih, oziroma do ugotovitev, ki so bile zelo slabe, in sicer, da je kvaliteta hrane, ki jo jejo otroci v naših ustanovah, zelo, zelo slaba. Razlog, ki so ga praktično vsi navedli, so javna naročila. Ne, to, kar sem že večkrat rekel, Ljubljana je, kar se tega tiče, izstopala, ki so rekli, edino, kar jih spominja na jabučni sok, ki je slika na embalaži. In to, kar se mi zdi, da se omenil ravno varnosti in zdravja in teh vrednot lahko zagotovi, je, da se tudi v teh primerih, tudi potem v zakonodajnem okviru, omogoči tudi ta možnost dati prednost, rekel, domačim proizvajalcem, domačim ponudnikom, v imenu, rekel, zagotovitve te vrednote, ki se reče zdravje in kvaliteta. Tukaj še vrsto drugih primerov, ampak ne bi vezano tudi na okolje, ampak ne bi predolgo vezal, ker mislim, da je samo 15 minut časa, pa bi mogoče več potem ob zaključkih. Tako da vsekakor je pred nami eno tako zanimivo obdobje, upam, da ga bomo izkoristili pametno in da se bomo, rekel, iz teh 16 let pogovarjanju o istih temah premaknili korak naprej in obravnavali celovito, po eni strani zakonodajni okvir v povezavi z, se pravi, človeškim faktorjem, odgovornostjo in pa ustreznim pravnim varstvom ter na najvišjem nivoju zagotovitve tudi Slovenijo v smislu te gospodarske krize in reševanja tudi malih in srednjih podjetij skozi sistem javnih naročil. Hvala. Hvala lepa dr. Šoltesu. Kar nekaj konkretnih novosti, predlogov smo slišali, predvsem mi je izzvenelo, moram posebej poudariti, da smo sicer del Evropske unije, vendar moramo znati zaščititi svoje lastne interese in mislim, da se tega tudi na drugih področjih, ne samo na področju javnega naročanja, vse premalo zavemo, pa je tu vprašanje, ali smo prelenobni, prepasivni, ali pa preprosto smo se prepustili toku velike Evrope in počasi izginjamo. Tako da bi se zelo, zelo zamislila ne samo na tem področju, tudi na področju jezika in na vseh ostalih, da rečem tako, mehkejših delih v Sloveniji nad konkretno tem stavkom, ki ga je izrekel dr. Šoltes in ima za moje, po mojem prepričanju, zelo globoko vsebino. Besedi pa vabim gospo Romano Berčič, pomočnico vodje službe Komisije za preprečevanje korupcije za nadzor in preiskave. Izvolite, prosim. Spoštovane udeleženke in udeleženci, hvala lepa za povabilo. Prihajam iz notranje enote komisije, ki se ukvarja z prijavami sumov koruptivnih ravnanj. Zdaj v svojem referatu bom nekako poskušala to svoje vprašanje, kdaj vključiti komisijo, razdelati na dva dela. In sicer prvič, zakaj pravzaprav prijavitelji se obračajo na komisijo in drugič, kje komisija res vidi svojo vlogo v postopkih javnega naročanja. Zdaj, komisija prejme približno, ba rečemo, 120 prijav sumov korupcije letno, ki zadevajo javna naročanja. Zdaj, če nekako analiziramo, oziroma ko smo analizirali te prijave, lahko ugotovimo naslednje. Moram pa seveda najprej poudariti, da vse prijave, ki zadevajo kakorkoli očitke o negospodarnem ravnanju oziroma sume storitve kaznivega dejanja, seveda tako odstopimo pristojnim organom, bodi si računskemu sodišču, bodi si policiji oziroma državnemu tožilstvu. V glavnem podlagi
analize teh prijav in tudi vprašanj, ki jih prejema komisija, je nekako mogoče zaključiti, da se kaže neko nezadovoljstvo prijaviteljev do samega sistema oziroma do določenih inštitucij. Pri čemer želim takoj poudariti, da ta upravičenja seveda, ta nezaupanja seveda niso nujno utemeljena oziroma upravičena. Tudi ko potem recimo komisija ugotovi, da je prijava neutemeljena in da v tem obvesti prijavitelja, seveda sama tudi deležna očitkov, da je neučinkovita in oziroma da je ni moč zaupati. Ampak vendarle, se pravi, ta vprašanja oziroma te prijave nekako tako zelo plastično, da rečem, gredo v smeri, ne vem, sej v Sloveniji se tako že vse dogovorjeno, se je brez veze vlagati prijavo, bodi si oziroma, zahtevo, revizijski zahtevek v prvi fazi na naročnika, v nadaljevanji fazi na DEKOM. Jaz mislim, da te očitki absolutno so pretirani in tle je temelj, na katerem je treba graditi in pravzaprav vzpostaviti neko zaupanje v inštitucije, ki se ukvarjamo z javnimi naročili. Komisija je na nek način, spet analiza teh prijav kaže, da pravzaprav prijavitelji na nek način tako poskušajo komisijo, pa zelo na vednicah bom rekla, zlorabiti za ta namen, da vlagajo, da vloži komisija pravno sredstvo in na ta način neizbrani ponudnik, nezadovoljni ponudniki se izognajo plačilu taks. V zadnjem obdobju, v zadnjem letu se nam pojavlja tudi ogromno zahtev, ko prijavitelji pravzaprav zahtevajo, da komisija vloži bodi si tožbo zaradi ugotovitve ničnosti pogodbe in na ta način nekako uveljavlja svoj javni interes. Glede tega še mečkano v nadaljevanju. Ampak če se zdaj vrnem na ta nezaupanje oziroma na to neučinkovitost, mogoče bi res mogli graditi, kot je bilo tudi danes že izpostavljeno, predvsem na usposabljanju samih naročnikov, ker iz vprašanj, ki jih dobimo pravzaprav in tudi prijav, pravzaprav ugotavljamo, da ponudniki niti ne razumejo samega sistema oziroma jim potem nekako odgovor komisija sporoči in mogoče pa ta ponudnik tu zadovoljen in naslavlja potem nadaljnje vprašanje na samega naročnika. Sistem javnih naročil verjetno je na momente prezapleten in nerazumljiv za ponudnike. Potem komisija tekom predhodnega preizkusa prijave bodi si samo posreduje neko vprašanje naročniku in na podlagi tega se ugotovi, ja, sej postopek je v teku, je bil ponudnik odgovorjen, zadeva še ni zaključena in vse te pravzaprav potem naša ugotovitev kaže, da so te prijave dejansko res neutemeljene, kar zadeva sumov korupcije in da gre, se pač ponavljam, ampak gre za neko nerazumevanje, neznanje samih ponudnikov. Tako da tukaj res apeliram na možnost rešitve dodatnega usposabljanja naročnikov in mogoče tudi, ne vem, tudi samih ponudnikov z večjimi pojasnili, na kak način se vključiti v sam postopek in kako uveljavljati razna sredstva. Potem mora biti dobiti povrniti si zaupanje nazaj v samega naročnika oziroma institucije, nekako iskati tudi oziroma biti transparenten znotraj samega naročnika. Zakon o javnem naročanju je bil spremenjen v delu, ko pravzaprav od vseh udeležencev, ki so sodelovali v postopku, se zahteva, da predložijo izjavo ali so kakorkoli, če so bili povezani z izbranim naročnikom. Zdaj, se zavedamo, da kak naročnik ima na leto tudi več sto
javnih naročil in zdaj od vsakega udeleženca je res za vsako javno naročilo težko pričakovati, da bo vsakič priložil izjavo in za njo stal ne s tem izbranim ponudnikom, pa nisem povezan, ampak mogoče razmišljati tudi v to smer, na ta način navzven pokazati, da naročniku ne nazadnje ni vseeno in da stremi k temu, da ima, da je transparenten in da zagotavlja vsakršno, da dosledno sledi izogibanju nasprotja interesov, ker to je problem. Na tem področju obstajajo velika korupcijska tveganja, predvsem na področju nasprotja interesov, ko pravzaprav nekdo ne ve ozadja povezave med osebami, ki se delijo postopku javnega naročanja in med ponudnikom. In komisija tudi v tem delu prejema pravzaprav največ prijav, ki zadevajo prav ta očitek, se pravi, da gre za povezave med izbranim ponudnikom in na naročniki. Dr. Šoltes je omenil supervizor in menjava oblasti pa porast tistih grafov. Ja, mogoče je tudi to tveganje in se nadalje postavlja vprašanje, ali je res potreba po nekem javnem naročilu, se pravi, in mogoče tukaj spet iskati vprašanje odgovornosti oziroma vprašanje na strani naročnika, ali res potrebujemo to javno naročilo oziroma naročilo, ki je potem podvrženo vsakršnim očitkom. In mogoče tu spet iskati neko rešitev večjega nadzora oziroma večjega vpliva na odločanje za potrebo javnega naročila. Zdaj, mogoče bi bilo potrebno apelirati tudi na morebitno noveliranje oziroma dosledno spoštovanje zakona o javnem naročilu v delu, ki zadeva sposobnosti oziroma ugotavljanje sposobnosti ponudnika za nadaljni postopek. Ali ima ponudnik res potrebne reference in tle dosledno slediti izločenje v primerih, da nima zadosti kadrov, da nima strokovnosti, da nima nekih izkušenj, ker tudi v tem delu komisija prejema ogromno očitkov in na ta račun potem seveda navzven se tudi kaže včasih utemeljeno, včasih neutemeljen očitek, ne, da je bilo tako vse naprej dogovorjeno. Hkrati tudi seveda potem potrebno dosledno, oziroma bi bilo potrebno dosledno zapolnjevati seznam ponudnikov z negativnimi referencami, ker tudi tle nekako je spet komisija zaznala očitek, ne, sej tako ali tako nihče ni, sej tako ali tako ni potrebno, tudi če se ugotovi na, je tako ali tako irelevantno, tudi če se opozori na določeno kršitev, vse ta prihodni ponudnik tako ali tako ne bo v ničemer sankcioniran oziroma ne slabšem. Tako zelo na kratko, no, to so te bistveni očitki oziroma opažanja, ki jih zasleduje komisija tekom svojih postopkov, pri čemer res želimo opozoriti, da pač komisija nima tiste res neke nadzorne vloge v tem samem postopku javnega naročanja, ampak lahko bdi nad samimi tveganji in na ta tveganja tudi opozarja. Ima pa vlogo v sodnem varstvu kot zagovornik javnega interesa in komisija se je v preteklem letu v enem primeru tega že poslužila in skupaj z državnim pravobranilstvom vložila tožbo na ugotovitev ničnosti pogodbe, sej zakaj bi okolišila, se tako ali tako vemo, gre za primer mariborskih radarjev. In zdaj, ko trčimo ta javni interes, tle zdaj tako ali tako praksa se bo pokazala, kdaj pa zagovorniki javnega interesa res se lahko vključijo v sam postopek javnega naročanja in ne postanejo res tarče v navednicah zlorab neizbranih ponudnikov in
komisija predvsem bo še tudi v nadaljevanju stremela k temu, da v primeru ugotovljene korupcije, se pravi korupcije, kot jo definira zakon o integriteti in preprečevanju korupcije, ko ugotovi, da je šlo res za nekaj več kot izključno samo za napako oziroma malomarnost naročnika, da odreagira na primeren način, bodi si z ugotovitvami, ki jih potem tudi objavi na svoji spletni strani in hkrati, ko ugotovi, da je bil res, da je prišlo do poseg v nek javni interes in da na ta način tudi primerno odreagira ter, ter se vključi v sam sodni postopek. Tako zelo na kratko opaženje komisije, v nadaljevanju pa seveda, če bo kakršnokoli vprašanje, pa dobrodošli. Hvala lepa. Zahvaljujem se gospe Berčičevi za pogled ze strani komisije in k besedi vabim gospoda Andreja Pavšiča, predsednika Sveta inženirske zbornice Slovenije za spremljanje področja javnih naročil. Izvolite prosim, gospod Pavšič. Torej, kot rečeno, mi pričakujemo obširno razpravo v nadaljevanju. Zaključke danes žal ne bomo mogli tako na brzino oblikovati, ker bi želeli se res tudi strokovno posvetiti tej problematiki, bodo pa seveda objavljeni kasneje na spletnih straneh po obravnavi v državnem svetu. Zdaj pa prosim, gospod Pavšič, za vaše izvajanje. Zdaj vidite, kaj smo v zadnjem letu počeli, kaj je naše osrednjo delo tega našega sveta za spremljanje javnih naročil. Moram povedati, da ta svet deluje že 2 leti, da je v tem svetu vključena tudi zbornica za arhitekturo in prostor. Ta svet, ki ga sestavljajo člani matičnih sekcij, jih njim je priključen tudi predstavnik zbornice za arhitekturo in prostor. Najprej moram to povedal, da smo se začetka največ ukvarjali z izdelavo izračuna primernih cen razpisanih storitev in to objavljali na spletu in s tem skušali pomagati našim ponudnikom, mislim inženirjem kot ponudnikom, pa tudi naročnikom, da bi videli, kaj je po mnenju stroke primerna cena za neko storitev. Zavedamo se, da je to, da smo v času krize, da so cene na podnu, ampak kljub temu to počnemo in delamo in bomo delali še naprej. Ker to ni dal posebnega rezultata, moram povedati, nismo dosegli nekih sprememb, smo se potem bolj usmerili na delo po tele tretji alineji, da dajemo pripombe na razpisno dokumentacijo. Tukaj se pravno sodelujemo z arhitekti in smo imeli kar precej skupnih stvari, imajo pa oni še neko svojo specifiko, ki jo pa jaz zdaj pač ne bi v njihovem imenu tle razlagal. Kaj so ugotovitve na podlagi tega, kar smo delali? Tukaj le vidite naštete. To se pravi, preniska je kakovost kot rezultat tega stanja. Tudi zakonodaja, tako kot je zdaj, ne vzpodbuja naročanja kakovostnih storitev. Govorimo o kakovostnih. Ne. Postopki javnih investicij so v povprečju preslabo vodeni, številni javni objekti in tako naprej, ne bom zdaj to bral, ker lahko gor pogledate. Ampak ena stvar je še, kar bi jo pa malo bolj poudaril, je pa ta zadnja alineja, ki govori o nazadovanju inženirske stroke. To pa nas kot zbornico mogoče še najbolj skrbi. Še najbolj skrbi, ker mi, ki ob kakšnih primerih pregledujemo dokumentacijo, ki je bila izdelana na podlagi takih javnih naročil, ugotavljamo vedno slabšo kvaliteto, ugotavljamo nepopolnost, ugotavljamo nepravilnosti. Drug pak pokazatelj, ki je tudi za nas zelo zaskrbljujoč, ko razmišljamo o nazadovanju inženirske stroke, žal, je pa tudi to, da je število udeležencev na strokovnih izpitih vedno manjše.
Jaz mislim, da je to zelo negativen trend in ga je, skušajmo ga preprečati, če se le da, ker to ne pelje nikamor. No, iz vsega tega smo prišli do ene podrobnejše analize in sicer to, da je, kaj so najbolj poreči problemi pri javnem naročanju inženirskih storitev. To se pravi neizločanje neobičajno nizkih ponudb, izbira ponudnika skoraj izključno na podlagi najnižje cene in reference. To so tri teme, ki jih bom jaz zdaj še malo skošal, vsako posebej. Naša analiza je prav, ko smo jo naredili na podlagi vseh teh pregledov, teh javnih naročil, kaže, da se zelo redko, da se samo v 26% primerih je izpolnen kriterij, to se pravi 50% kriterij iz zakona o neobičajno nizki ceni, neprimerno nizki ceni. Vse ostalo je pa absolutno izven tega kriterija in je to tudi slabo. Kljub temu, da so kriteriji izpolnjeni, ne dostkrat naročniki, vse kljub temu dajo, da najnižjo ceno. Ker enostavno je pač tako, ne vem, kaj se to smatra za uspeh ali kaj, jaz ne vem. Največ dostkrat smo ugotovili, da se naročniki niti ne zavedajo, da so pogoji iz zakona o javnih naročilih glede neobičajno nizkih cen izpolnjeni. Potem, če nadaljujemo to temo, večina javnih naročnikov ima težave s preverjanjem, a je ta res neobičajna ali ne. In se zadostijo enostavno z izjavo ponudnika, da bo to pač naredil. Bo že naredil. Govorim jasno o inženirskih storitvah, da to moram vsake toliko poudariti, da ne gledam širše. Dostkrat segajo ponudbe tudi pod lastno ceno, po pač naših spoznanjih, pa naših kriterijih, pa naših merilih. No, to, kar tlele vidite, te tri alineje, to so tudi ugotovitve naših strokovnih svetov in ugotavljamo dejansko padec kvalitete, recimo projektne dokumentacije. Torej, z javnimi naročniki smo na podlagi teh naših dopisov pa posredovanj večkrat navezali stike in ugotovili, da tudi oni pogrešajo po nekem jasnem navodilu, kako izločiti neobičajno nizke cene. Bolj jasnem, kot je zdaj to zapisano ali pa kot se uporablja. In tle smo mi se na to temo precej ukvarjali in smo pregledali tudi, kaj se dogaja druge. Dobro je, mi smo le inženirji, nekako smo bolj navezani na nemško, avstrijsko prakso inženirsko, bolj kot na kakšno drugo. In smo recimo ugotovili, dobro, to je zdaj mogoče malo ničiš iz tega konteksta, da imajo Nemci lepo izdelane cenike za inženirske storitve, tako imenovani HOAI, ki ga je sprejela država. Zdaj, kako se izvaja, kako se uporablja, je jasno že druga zgodba, ampak oni to imajo. Mi tega nimamo, mi smo to imeli predvideno, pa je šlo potem iz zakona ven in vlada ni potrdila tega cenika, ki ga je zbornica izdelala. Zbornica ima cenik za vrednotenje inženirskih storitev in ta cenik je v bistvu povzet iz nemškega HOAI-ja, prilagojen našim razmeram in našemu bruto družbenemu dohodku na osebo in tako naprej, da ne bom kle zašel. Potem govorim še vedno o izločanju neobičajno nizkih cen, o neobičajno nizkih cenah. Ne. Tukaj imamo mi en smo pač naleteli na prakso, ki jo imajo Avstrijci, in sicer javne agencije za stavbe, ceste in železnice. Oni uporabljajo tako imenovano metodo mediano, ki jo bom v nadaljevanju malo opisal samo kot primer, lahko je ta, lahko je pa tudi kaj drugega, ampak nek kriterij obstoja, da se izloči neobičajno nizko cene. Tukaj je zdaj primer te medijane v dveh primerih.
Gre za to, da se, ko se da javni razpis, mora naročnik objaviti oziroma napisati tudi svojo ocenjeno vrednost. Mora biti znana vsem ponudnikom, ko začnejo pripravljati ponudbo. Potem se pa zbere te ponudbe, se jih razvrsti po velikosti in se vnoter umesti tudi to ocenjeno vrednost. No? In iz tega se potem dobi medijano, ki je ne aritmetična sredina, ampak geometrijska sredina te tabele. Geometrijska sredina. V primeru ena, ko imamo solo število ponudb, ne, štiri, je to kar ponudba tri. Potem se to zniža za 20% in na podlagi tega kriterija se ponudbo ena izloči. Pol na desni imate pa primer dve, ko imamo pa liho število ponudb, ne, ko je se pa medijana nahaja med ponudbo 3 in ocenjeno vrednostjo, je pač temu v sredini, ne, 105 tisoč in tako naprej, in se ponudbi 1 in 2 izločita. To je en tak dost preprost kriterij, ampak jaz mislim, da je kar učinkovit in mogoče bi ga, ali ne vem, če glih uzakonil, ampak vsekakor priporočal pa preizkusil. No. Ali kasneje pa mogoče tudi nekam, kaj pa vem, nekam, na neki obliki predpisali. Torej, naš predlog na podlagi glede neobičajno nizkih cen je tlele zdaj napisan, jaz ga ne bom bral, rad bi samo poudaril to, da mora, da predlagamo, da javni naročnik v razpisni dokumentaciji navede postopek in kriterije, po katerih bo prepoznal in izločil neobičajno nizke ponudbe. To je predvsem za javnega naročnika tudi dobro. Ker zdaj tavajo, doskrat tavajo, ne vejo, a je ta nizka cena res ta prava, ali, je, ali jih je treba biti strah ali ne. Tle pa ima kriterij, da tiste ta najniže. Važno je pa seveda to, da so ti, ta kriterij objavljen v razpisu. In da ga tist, ki, kljub, ki ponudbo dela, potem pač na ta kriterij ne more imeti pripombe, če je slučajno izločen, ker je ponudbo naredil, vedel, pa je del razpisu ta kriterij kot merilo. Da je ta kriterij pač treba uporabljati. Še malo o najnižji ceni. To so tudi naše, tukaj zdaj vidite še naše razmišljanja pa naše ugotovitve. Torej, če se zvrši izvira samo na osnovi cene, je tveganje, da bo pristop k izvedbi storitve necelovit in neprofesionalen. Ta strah obstaja. No, pa še ta tretja ugotovitev. No, pol pa, bi šel še naprej, izbira ponudnika, to se pravi, da bo naročnik za svoj denar dobil najboljši mogoči projekt, bi moral za izvajalca izbrati najekonomičnejšega. Zdaj pa je to, kaj pa zdaj to najekonomičnejši in ne najcenejši ponudnik. Torej, mora imeti merila za vrednotenje takšnih uslug. Da lahko reče, tole, tale ponudba je pa najekonomičnejša. Eno od takih meril, ki smo jih tudi na zbornici proučili, je to merilo Svetovne banke. V teh merilih je priporočena metoda za vrednotenje ponudb inženirskih uslug na osnovi kakovosti in cene, ne pa samo na osnovi cene. Torej, kakovost, tukaj zdaj vidite, kako se meri kakovost z izkušnjami ponudnika za usposobljenostjo in kompetentnostjo, z obdelavo predložene metodologije, plana, dela in tako naprej. Tu samo povzemam, kaj te kriteriji naj bi imeli oziroma imajo. Tukaj je še nekaj v tem v zvezi, ne, odvisno od specifičnih zahtev, to se pravi lokalni pogoji, sposobnosti in izkušnje pri prenosu znanja, da sta tudi dva kriterija. Potem vsi te kriteriji imajo pa jasno lahko še več podkriterijev. Zdaj spet naš predlog, da ne bomo samo govorili pa razmišljali. Ne. Naš predlog je, da v tukaj ga lepo vidite, da ne bom bral, hočem povedati, da se zauzemamo za to, da bi razmerje med kakovostjo in ceno bilo čim več v
korist kakovosti, pa čim manj v korist cene. Za enostavnejše objekte bi recimo lahko tudi to razmerje 60-40, tako mi razmišljamo in tako mi predlagamo. Za zahtevnejše objekte bi moral biti pa 80-20. Tako je naš predlog. Druga tema, ki sem jo prej rekel, da je problem, so reference. Oziroma, še ta tema je še reference. Zdaj vemo vsi, kakšna situacija je v Sloveniji. To se pa v domačih referenc je praktično vedno manj. Inženirske storitve so, jih je vedno manj in se starajo, bom kar tako povedal. To je en problem. Drug problem je, da se predloži lažne reference. Tudi na to smo že naleteli pri zbornici na posredovanje naših članov. Potem, da se sprejema reference tudi za neizvedene objekte, recimo samo sprojektirane ali pa nikoli dokončane objekte. Tudi take reference niso primerne po našem mnenju. Potem problem je, imamo z, to je prišlo tudi s pobuda od strani naših članov, z pridobivanjem teh referenc. Ne. Zdaj, na vsakem razpisu je malo drugačen obrazec in za vsak razpis mora in ponudnik jeti k svojemu bivšemu naročniku pa prositi za referenco. To se dogaja tudi večkrat na mesec lahko, če je velik razpisov pa če se velik prijavlja in to mislimo, da je popolnoma neustrezno. Ne. Potem še ena stvar je zelo važna, da so reference firme pa reference poblašenega inženirja morajo biti ločene. Se ne vidi, kaj je kdo. Namreč tudi ljudje menjajo firme, ljudje se zaposlujejo drugje, firma pa še vedno nastopa za to referenco, ki jo se jo izdela ljudi, ki jih nima več v službi pa tako naprej. Zato imamo pol mi glede tega in predlog, ne, ki smo ga tleve, no, oziroma imamo, ja, na dveh slikah bo. Najprej prvo, ugotavljamo glede na stanje pri nas, ko se reference starajo, da bi bilo treba podaljšati obdobje veljavnost referenc, tukaj vidite, kako si predstavljamo to, potem kako bi morali ponderati reference glede na starost, tiste, ki so mlajše, bi imele recimo 10 točk, potem pa 2, pa 1 leto. Vedno pa še vedno pa ima neko težo. Tudi po 10 letih se lahko še vedno to, da je če, evo, to je pa naša referenca. Je bila res pred 10 leti, tehnika je šla naprej, ampak mi to znamo. No, potem jasno, štejejo naj izključno reference iz skupin tistega oddelka po enotni klasifikaciji dejavnosti, istega delka. No. Ok, pa gremo še naprej, je še tole. Torej, na izvedene, na izvedene objekte se lahko nanašajo reference, ne na neizvedene. Pa to, da se v zakoni ali pa predpiše, ali kakorkoli, no, nisem pravnik, ne bom v to smer debatiral, ampak uporabo dveh enotnih obrazcev. Eno za podjetja, eno za pooblaščene inženirje. To sem prej pojasnil tudi zakaj. To smo pripravljeni tudi na zbornici voditi. Namreč pobuda je prišla in mi smo na tem že kar nekaj naredili, mi smo te obrazce že nekako pripravili in bi predlagali, da pač zakonodajalcu, da to poskuša upoštevati in da mu to mi posredujemo, pa da vi, je to tisto ali ne, pa da poskušamo te reference malo ured spravno. No, pa je pa še drugo, kaj nas še malo tiši. To se pravi, pripravljeni smo kot zbornica pripraviti pravilnik ali smernice za javno naročanje inženirskih storitev, ne, drugo, o drugem ne govorim, ki bi ga pač mi pripravili, izdelali in ga bi dali, ministrstvu v revizijo, pa potem pač v sprejem ali pa kakorkoli. Ne. Potem pa druga stvar, ki se nam zdi zelo pomembna, je pa to tema za ene par takih les zborov, to so enotni popisi. Tega v Sloveniji še nimamo. Niti za javna naročila, kaj špok na splošno. To je ena velika tema, večkrat smo že o tem govorili, tudi na gospodarski zbornici.
Pogovarjamo, moje osebno opažanje je, da se na teh posvetovanjih pogovarjamo o končni, o naslednji, pa o končni fazi tega problema, o osnovni fazi tega problema se pa ne lotimo. To pomeni izdelava baze podatkov, pa izdelava popisov. Kdo bo to, kdaj bo to, kje se bo to naredil. Tle je bilo že veliko nekaj narjenega, tudi per partes, eni tako, eni tako, eni tako. Marsikaj od tega bi se dalo uporabiti, ampak to je ena velika, en velik projekt, ki bo tudi nekaj stal. Daj, kdo ga bo prevzel, pa kdo ga bo izpelil, ne vem. Ampak to bi bilo potrebno. Moram povedati, da Nemci to imajo. To so tiste njihove tako imenovane rumene bukle in pri javnih naročanjih se uporablja te popise. No, pa še izvedba izobraževanj za javne naročnike, pa izobraževanje ponudnikov in tako naprej. Vse to je, pač se nam zdi potrebno, da bi se naredili. No, to je naše razmišljanje v zvezi z javnimi naročili iz področja inženirskih storitev. Pa, ja, hvala za pozornost. Ja, okay. Hvala lepa vam, gospod Pavšič, za izvedbo. Pogosto, jaz sem ekonomist, ampak pogosto slišim od kolegov, da današnji svet vodijo ekonomisti pa pravniki, še posebej en kolega pri nas v državnem svetu to poudarja in da to seveda ni prav. Da je ključna gonilna sila, da tako rečem, pri gospodarskem razvoju je seveda inženirska stroka. Zato sem danes še prav posebej vesela, da ste se odzvali temu vabilu, še prav posebej vesela pa tudi za vaša zelo konkretna priporočila, pa tudi pripravljenost aktivno sodelovati. Bomo pa seveda slišali v zaključnem referatu se strani Ministrstva za finance, kakšna je pa pripravljenost na njihovi strani sprejeti ponujeno roko sodelovanja. Tako da hvala lepa, gospod Pavšič, še enkrat. Za govornico pa vabim gospoda Srečka Skubica iz upravnega odbora sekcije gradbincev in člana upravnega odbora Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, torej najbrž še enega inženirja. In vam kar predajam besedo, izvolite, prosim. Zadovoljen sem, vesel, da sem lahko tukaj kot predstavnik obrtne zbornice, kot gradbenik, ki delam svojih 35 let kot privat in prav vesel je, da bi lahko nekaj naših problemov tudi povedal strani manjših in srednjih podjetnikov. Dosedanje izkušnje, predvsem mikro in malih podjetij, ki so jim javna naročila dostopna praviloma, le kot podizvajalcem kažejo, da je sistem javnega naročanja v Sloveniji še vedno, vsaj za nas, neustrezen. Kljub večkratnim dosedanjim parcialnim zakonskim dodelavam, popravkom, javna naročila ostajajo še vedno poligon za zlorabe, korupcijo, nezakonita dogovarjanja in prirejanja ponudb, zlasti pa vse prevečkrat v domeni izbire ponudnikov, ki niso zares najustreznejši ponudniki. Prihaja do negospodarnih in neučinkovitih postopkov oziroma na strani ponudnikov do neobičajno nizkih cen. Javno naročanje bi ne samo v zakonu, ampak tudi v praksi morali biti pregleden postopek, temeljiti na strokovnosti, redu in tudi pravičnosti. Zagotavljati bi moralo enakopravnost in konkurenco med ponudniki tako med velikimi kot malimi podjetji, oziroma najmanjšimi, to bi morali dosledno zagotavljati zakonodaja in vsi udeležniki teh postopkov. V nadaljevanju naj izpostavim naslednje težnje malega gospodarstva. Prvič, zagotoviti je potrebno dostopnost javnih naročil tudi manjšim gospodarskim subjektom. Mala podjetja se velikokrat zaradi nepotrebnih, rigoroznih pogojev, neizpolnjevanja zahtevanih referenc, omejitev in administrativnih postopkov težko prijavljajo na javne razpise. Namreč, velikokrat javni naročniki postavljajo povsem nesprejemljive kriterije, ki jih mora izpolnjevati izvajalec glede garancije, glede sposobnosti, obsega pretekle proizvodne, ter letne realizacije ponudnika, ki je v nekajkratni višini vrednosti razpisa,
kar vse je pogosto namenjeno prav temu, da manjšim podjetjem onemogočimo sodelovanje na javnih razpisih. Tako mala podjetja ne uspejo dobiti javnih naročil kot izbrani ponudniki, čeprav so na koncu vendarle tisti, ki so skoraj ključni dejavniki, dejanski izvajalci, a le kot podizvajalci. Sedanja javna naročila jih tako praviloma postavljajo zgolj na mesto podizvajalcev. Ali so pristojni organi že kdaj naredili kakšno analizo o tem? Kolikšen del javnega naročila je narejen pretežno s podizvajalci? Koliko je tistih izbranih ponudnikov, ki ni bilo sposobno izvesti nobenega dela v javnem naročilu brez podizvajalcev? Torej, kolikšen delež je bil izbranih ponudnikov, ki so bili zgolj tako imenovani inženiringi? One man band. Pri tem pa si bodo tako imenovani inženiring podjetja lahko takšna javna naročila, ki jih bojo izdelali, pisali v svojo referenčno listo za potrebe naslednjih javnih naročil, podizvajalci pa ne. Zakaj ne? Kdo jih je naredil? Ker javni naročniki sestavljajo pogoje in kriterije razpisnega javnega naročila na takšen način, da se razumemo, ne? Pa na to ne zveni tako, kot da se sicer nasprotujemo izvajanju javnih naročil s podizvajalci. Nikakor ne. Želimo si samo enakopravnosti, da bodo sestavljavci javnega razpisa že pri določitvi kriterijev in izpolnjevanju obveznosti omogočili, da bodo tudi mala podjetja lahko enakovredno konkurirala na javnih naročilih in ne bodo zaradi svoje majhnosti prikrajšana pri izbiri. Zato bi bilo tudi smiselno, da se javna naročila razdelijo na ekonomsko sprejemljive zaključene enote ali da se določi vrednost, do katere lahko izvajalec vstopa v sistem javnih naročil. Tako se na primer v gradbeništvu lahko javna naročila izvajajo po posameznih segmentih, kot so gradbena dela, zaključna gradbena dela, strojne inštalacije, elektroinštalacije in podobno. Drugič. Od zgoraj navedenem sledi naslednja problematika, plačila pod izvajalcem. Obstoječa zakonodaja še vedno ne rešuje ta problem dovolj učinkovito. Zakonsko je potrebno zagotoviti plačila vsem pod izvajalcem v verigi, to je od prvega pod izvajalca naprej, do zadnjega. Obstoječa zakonska določila naj bi zagotavljala direktno plačilo samo prvemu pod izvajalcu v verigi. Pravočasna plačila vsem pod morebitnim ostalim podizvajalcem verigi pa so še vedno prepuščena odločitvi njihovih neposrednih naročnikov, izvajalcev, ki so v verigi pred njimi, kar velikokrat pomeni, da za kvalitetno in pravočasno upravljeno delo ne dobijo plačila. Sicer pa tudi plačilo prvemu izvajalcu še vedno ni zakonsko učinkovito urejeno. Sedaj je uzakonjen neposreden sistem naročnikovega plačila na podlagi potrjenega računa oziroma potrjene situacije, kar nemalo kateri glavni ponudniki zlorabljajo. Neutemeljeno. Ne potrdijo izdane situacije ali pa mu zavrnejo račun, prav tako prihaja do izigravanja pod izvajalcem zaradi nepodpisanega gradbenega dnevnika, knjige obračunskih izmer, ki so za vse podlaga za obračunske situacije. Zaradi vsega so manjši obrtniki tu v najslabšem položaju. Pogosto so vezani na zgolj enega ali dva večja izvajalca, kar je zanje v primeru neplačila pogubno. Tretjič. Uvodoma sem izpostavil negospodarnost javnih naročil. Kje pa je razlog za to? Če želi naročnik ravnati gospodarno, mora dobro poznati in se poglobiti v predmet naročila. Kako lahko ocenjuje ponudbo, če ne pozna predmeta naročila? Kako naj realno oceni, da ne gre za neobičajno nizko ponudbo? Kako naj oceni, da za ceno iz ponudbe ne bo mogoče izvesti pričakovanih del na pričakovan način z ustrezno kvaliteto, zakonito in v skladu s standardi stroke? Kako naj oceni, da ne bo tekom izvajanja naročila prišlo do nepričakovanih stroškov, ki jih bo potrebno dodatno plačati?
a vendar se pri večini javnih naročil pri izbiri ponudnika naročnik odloča izključno na podlagi kriterija najnižje cene iz ponudbe, ne da bi znal odgovoriti naprej zastavljena vprašanja. Številne težave pri javnem naročanju izvirajo iz hitro in slabo pripravljene razpisne dokumentacije, ki ne odraža dejanskih razmer na trgu in je za uspešno javno naročanje nujno poznavanje in je zato za uspešno javno naročanje nujno poznavanje predmeta javnega naročila. Naročniki bi torej morali biti usposobljeni in se redno izpopolnjevati o pripravi investicijske in razpisne dokumentacije, izvedbe analize trga in podobno, o standardih posamezne stroke ter prevzeti odgovornost za izvajanje ustreznega nadzora nad izvajanjem javnega naročila. Če tega znanja sami nimajo, bi jih to znanje moralo biti drugače zagotovljeno. Visoka skrbnost naročnikov in gospodarno ravnanje pri izvajanju svojih nalog ter etične vrline vseh udeležencev v javnem naročanju so tu temeljni postulat. Prav tako naj tu izpostavim tudi svoj dosedanji, tudi pojav doseganja najnižje cene na račun za poslovanje na črno. V kolikšni meri javni naročniki tekom izvajanja naročila sploh preverjajo, ali izvajalec izvaja dela z najetjem delovne sile na črno in sistem nezakonito niža svojo ceno, kar je žal precej redka praksa. Zadnji javno znani primer je športna dvorana na Jesenicah za Eurobasket. Četrtič. Javno naročilo bi moralo temeljiti na inštitutu najnižja, jaz pravim, realna cena. Oziroma najugodnejše ponudbe in ne najnižja cena, s čimer bi se zagotovila izbira kvalitetnega izvajalca. Kriterij najnižja cena nikako ne more biti edini kriterij za izbiro ponudnika. Na podlagi inštituta najnižja realna cena bi bil naročnik zavezan za vsa javna naročila izdelati predhodno realno oceno vrednosti predvidenih del. Na ta način bi lahko prišli do izločanja nerealno nizkih ponudb, ki niso v skladu s strokovnim in kvalitetnim pristopom k izvedbi del ter povzročajo škodo tako naročniku kot tudi izvajalcu. In še nekaj besed o možnih metodah za izbor najugodnejšega ponudnika javnega naročila. Glede na prakso lahko rečem, da izbira po sistemu najnižje cene najslabša možna varianta. Kot sem že povedal, s tem dobimo samo kupne všečnosti investitorji in izvajalci. Torej, naš predlog izbora je sledeč. Seveda je to odvisno od predmeta javnega naročila, vsekakor pa mora biti sorazmerno naročilo. Prvič, razumem kriterij cena. Drugič, kriterij bonitete izvajalca. Tretjič, kriterij garancij. Četrtič, reference. Petič, zaposlitvena struktura ponudnika. Šestič, splošna urejenost firme pri ogledu poročevalcev. Sedmič, nikjer pri nas še nisem zasledil, da bi se uveljavljala tudi priporočila. Od zunaj se to dela. In sicer pa še boniteta ponudnika. To je nekaj teh kriterijev, za katere menim, da so primerni. Sam sem imel pred svojimi 14 leti javni razpis, sem šel na javni razpis in verjemite mi, imeli smo te kriterije. Bilo nas je 12 ponudnikov in ne vem, po kakšnem ključu, ampak nam so razložili in to so točkovali vse te zadeve, smo dobili to ponudbo. V bistvu prvo in tudi zadnjo do zdaj. Predvsem pa morajo biti javna naročila jasna in brez možnosti oporečnosti načrti oziroma ustrezna dokumentacija pa dokončna. Vsi zgoraj navedeni kriteriji naj bi bili točkovani recimo od 1 do 10. Predvsem pa morajo ocenjevalci vedeti, kaj ocenjujejo in koliko točk bodo dali nekomu za razpis. Torej morajo biti zato ustrezno poučeni oziroma strokovnjaki z področja razpisa. In še nekaj pomembnega se dogaja. Razpisni roki so mnogo prekratki. Imajo prekratek rok izdelave ponudbe,
Mislim, da bi to mogli vse podaljšati, ker včasih dobimo ponudbo samo za, da je možno narediti v enem tednu. Postavke pa recimo, ne vem, 30-40 strani. Najkrajši rok za enostavne zadeve bi moral biti cirka 14 dni, najdaljši pa tudi nekje 2-3 meseca. Odvisno vse pač od zahtevnosti investicije. Petič, nadaljni problem malih ponudnikov so zahteve po nesorazmernih finančnih zavarovanjih oziroma njihovo multipliciranje v obliki enega javnega naročila, ki predstavlja pri posameznem prijavitelju na javni razpis neizpolnjene okvire kot pri bankah, velikokrat povsem nesorazmerno breme, ki ga ni mogoče izpolniti. Ministrstvo za finance pri tej problematiki je reže prisluhnilo in sicer na način, da je izdalo stališče glede finančnih zavarovanj pri javnem naročanju. V tem stališču je ministrstvo naročnikom predlagalo, da bi javnem naročanju ob upoštevanju predmeta in okoliščin javnega naročanja izberejo najprimernejši način zavarovanja, vendar pa imajo navedeno stališče naravo neobvezujočega navodila javnim naročnikom priporočila. To pa pomeni, da so ponudniki še vedno prepuščeni dobri volji naročnikov. Da bi v praksi javni naročniki vendarle bili zavezani upoštevati navedene smernice, bi le to bilo potrebno vključiti v pravno zavezujoč dokument. In šestič, naročnike bi bilo potrebno zavezati, da za zavarovanje plačil izbranim ponudnikom izdajo garancije za plačilo izvedenih del. Biti javni naročnik ne pomeni jamstvo, da so reden plačnik izbranih izvajalcev v skladu z oddanimi javnimi naročili. Čeprav na eni strani javni naročniki terjajo od izvajalcev različna zavarovanja, po svojih obveznosti ne zavarujejo. Potrebno bi bilo, da tudi naročniki sami svoje obveznosti do izvajalcev zavarujejo za inštrumenti, z ustreznimi inštrumenti zavarovanj. S tem bi dosegli enakopravnost obeh pogodbenih strank, česar pa sedanji sistem javnih naročil ne vsebuje. Obstoječi sistem javnih naročil in obstoječa gospodarska situacija ne omogočata, da bi izbrani izvajalec lahko to realno terjal od naročnika. Res je, da svojo terjatev lahko izterja v sodnem postopku, a to pomeni običajno dolg sodni postopek in s tem tudi obdobje, v katerem lahko izvajalec, tudi zaradi takšnega neplačila, že propade. Vsekakor je potrebno zagotoviti, da bodo javni naročniki upoštevali 30-dnevni plačilni rok in da bodo plačila dejansko realizirana v pogodbeno določenih rokih. Za konec naj še enkrat poudarim, javna naročila je potrebno enakopravno zagotoviti tudi manjšim gospodarskim subjektom ter poskrbeti, da bodo tudi ta poplačana. In še, v javnih naročilih mora biti zagotovljeno najvišja stopnja skrbnosti naročnikov, gospodarno ravnanje in brez etičnih in moralnih vrlin udeležencev v javnem naročanju tudi ne bo šlo. Hvala lepa. Hvala lepa vam. Gospod Skubic, za govornico pa vabam gospo Alenko Avbršek, izvršno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije za zakonodajo in politiko, predstavlja pa nam bo ključne ovire za gospodarno izvajanje javnih investicij. Izvoli, Alenka. Dovolite, da današnjo temo o problematiki javnega naročanja razširim na problematiko izvajanja javnih naročil, ker menimo, da je praktično tudi današnja razprava posvečena temu, ne samo tistemu ozkemu delu, ki ga obravnava sam zakon o javnem naročanju. Temo širimo tudi zaradi razmer akutnega stanja, v katerem se Slovenija nahaja, recesije, ki bo prisotna v tem in naslednjem letu, tako kažejo prognoze, tudi na račun tega, kako se giblje trg investicij, ki se je v veliki meri tako sesul nekontrolirano tudi zaradi zlorabe javnega naročanja, ne zaradi zakona samega. Ena hitra ocena, danes sem že slišala celo potrditev tega, čeprav gospod Matas jo bo verjetno zavrnil, o kolikih denarjih govorimo, da se vrtijo v tem segmentu javnega naročanja.
Blago, storitve, investicije, EU sredstva, ki so zdaj aktualna v proračunu, se krčijo. EU sredstva naj bi ostala na 1,2 milijarde. Kljub krčenju še vedno govorimo o zelo visokih zneskih, približno 1,3 milijarde, ki je potrebno razpisovati v okviru te ožje državne blagajne. Na področju zdravstva 500 milijonov material, oprema, storitve ne vemo koliko, investicije veliko. Javna infrastruktura, približna ocena 700 milijonov, koliko občine, skratka, naša hipoteza je, da se v tem segmentu vrti okrog 4 milijarde evrov. In če se z boljšo izvedbo prihrani samo 10%, realno prihrani, govorimo o 400 milijonih evrov. Menimo, da je tudi v aktualnih ukrepih za izhod iz sedanjega stanja področju javnega naročanja v celovitem smislu, ki ga bom predstavljal v nadaljevanju, bistveno premalo govora. Ali se pogovarjamo o spremembi zakona, ali o razumnem izvajanju zakona, ali drugačni organiziranosti. Vse to je potrebno dati na mizo in sprejemati hitre in tudi dolgoročnejše rešitve. Še enkrat pa podarjam, moj prispevek gre v smislu celovitega upravljanja izvajanja predmetov javnih naročil. Če je namen, poslanstvo zakona o javnem naročanju, gospodarna javna poraba, transparentnost porabe in enako vredni pogoji za poštene izvajalce, z narekovaji na pošteni ali brez, samim zakonom nimamo problemov, poslanstvo je zagotovo pravo. So pa slabosti pri izvajanju zakona in pri sami vsebini zakona, zagotovo zahtevnost naročanja, zahtevnost in vse to, kar se dogaja s postopki pritožb, izvajanja, katerih se morajo lotevati zaradi tega zakompliciranega sistema specializirana podjetja, to samo po sebi ni nič slabo. Vprašanje pa, ali daje prave učinke za podjetja, za naročnike, za državo kot tako. Ali je prav, da so enaka merila za mala naročila in velike projekte, merila v smislu postopkov? Zagotovo imamo veliko, veliko slabih posledic in zagotovo ne moremo govoriti, da je zakon kot tak prinesel stabilizacijo našega gospodarstva, poslovnega okolja, ampak prej nasprotno. Zagotovo je to tudi posledica slabe izvedbe, slabih praks. Zagotovo se je potrebno pogovoriti o tem, zakaj imamo javno naročanje tako razpršeno, tudi v segmentu predmetov malih naročil. Ne bom se potem vračala na tisto, kar pozdravljamo, ta e-borza, jaz imenujem, skratka nek normiran cenik, ki kaže, da kje so neke optimalne cene za predmete malih naročil, je gotovo pravi ukrep, ampak vendarle, zakaj je potrebno, da znotraj enega resorja javno naroča, ne vem, namesto enega, pet javnih naročnikov? To je lovišče, ki lahko ima učinke ne takšne, kot jih iščemo v smislu gospodarne javne porabe. Velika naročila pa bom predstavljala potem v nadaljevanju v smislu tega necelovitega pristopa, ki je danes krev, da se soočamo z velikimi negativnimi posledicami. Ne bom se dotikala inovativnih javnih naročil, zelenih javnih naročil, ker je to verjetno predmet za kakšno drugo temo. Vemo pa, da tudi to spada v ta naslov. Na tejle schemi, zelo na hitro narisani, verjetno bi se dalo kaj izboljšati. Kaj pa je to? Nekje je en kabla, Miro. Ja, tam je v redu, ok. Sam tle se mi je spremenilo. Skratka, zakon o javnem naročanju zadeva tale osrednji del tega le prikaza. Izbor izvajalcev, javnih ponudnikov, javnih naročil.
Nisem se posebej opredeljevala do zdaj revizijske komisije, do vseh postopkov, ki zelo zavirajo hitrost izbora, ampak dala sem na ta osnovni slajd, da črne liste ni, vezano na vse to, kar je moj predhodnik naslavljal v bistvu. Izvajalce brez referenc, brez kompetenc, lažne reference in tako naprej. O tem v nadaljevanju ne bom govorila. Želim pa izpostaviti, da je problem gospodarnega izvajanja javnih naročil izhaja že iz faze bistveno pred javnimi razpisi za javno naročanje, da izhaja že iz faze načrtovanja, tisto, kar pa še posebej pozabljamo iz tiste faze, potem po izboru, kako se javno naročilo izvaja, vzdržuje in tudi plačuje. Skupna rdeča nit vsem tem trem pa je pomankanje stroke v vseh fazah, ki so predmet tega, kako se gospodarno posluje in še nekaj. Če je to problem pri javnem naročanju, pri javni porabi, če gre za normalno gospodarsko družbo, da ne gre za vnaprej neke zlorabe, v zasebnem sektorju takih problemov ni. Tisti, ki nekaj načrtuje, da se loti nekega investicijskega projekta, ima terminski plan, ima finančni okvir in ima jasno opredeljeno, kakšno kakovost mora imeti nek objekt ali nek predmet, ki ga naroča. Tukaj gre za pomankanje stroke, velikokrat tudi za neetičnost in tudi vprašanje odgovornosti, prej bilo rečeno politične in poslovodne. Z vsem tem se ukvarjamo, ko govorimo o tem segmentu. Najnižja cena, danes praktično omenjena pri vseh, se bom dotaknila samo še v enem manjšem delu in pa zavarovanje izvedbe naročil bom predstavila v bistvu malce bolj plastično. V fazi načrtovanja projekta nesprejemljivo nizka cena izbranega projektanta je začetek zgodbe, v kateri se potem vlečejo posledice za slabo izvedbo projekta vnaprej. Nepopolni načrti pogojujejo nejasne razpisne pogoje investitorja. In tisti, ki razpisuje, nima jasnih kriterijev in drugih osnov za izbiro najugodnejših in najbolj kompetentnih izvajalcev. A je to vprašanje stroke, a je to vprašanje odgovornosti ali česa drugega. Verjetno bi moral biti na tem slajdu finančna nepokritost pred začetkom izvajanja na prvem mestu. Mnogi javni razpisi za javna naročila se začnejo takrat, ko finančna konstrukcija niti slučajno ni zaprta. In zato se začne pritisk na najnižjo ceno že pri fazi načrtovanja. Nepopolna investicijska dokumentacija, brez popisov del, pri kateri ne sodeluje stroka, tudi menda ni zakonsko podprta, mislim, da je to tema zakona o graditvi objektov, je v bistvu razlog za to, da je pripravljena razpisna dokumentacija slaba in posledica tega so slabe in neprimerljive ponudbe. Nesprejemljivo nizka cena v fazi potem, ko se gre že na fazo izbora. Faza izbora se izvaja bolj formalistično, ne vsebinsko, zaradi razlogov, ki sem jih navedla v prejšnjem slajdu. In nesprejemljivo nizka cena izbranega izvajalca projekta je v bistvu najbolj varna rešitev naročnikov. Najbolj varna tudi zaradi računskega sodišča, gospodje, ki ste v tam, ker velikokrat nam to odgovarjajo, ko izpostavljamo to temeljni problem. Z vaše strani nam zagotavljate, da to ni res. Verjamemo, da to ni res. In se je potrebno enkrat temu posvetiti. Na predlog izločitve ponudnika z neobičajno nizko ceno. Da, so modeli, ampak opozarjamo, da lahko tudi taki ali geometrične ali aritmetične sredine niso prava rešitev, če se pogovarjamo o ponudbah, ki niso na istem imenovalcu, kar se tiče glede na to, kako so v bistvu tudi razpisne dokumentacije nepopolne. Ali se zgodi kdaj v slovenski praksi, da
javni naročnik pozove nekoga za neobičajno nizko ceno, da ga na določenem segmentu znotraj predlagane ponudbe povpraša, odkot tako nizka cena. Tako lahko vpraša kompetenten, strokovno usposobljen javni naročnik. Tega nam manjka. In takšen javni naročnik se zelo težko odloča na podlagi ekonomsko najugodnejše ponudbe, ki bo vključevala ne samo tisto trenutno ponudbo, ampak tudi stroške kakovosti, stroške vzdrževanja objekta, glede na to, kaj ponudnik ponuja. In izbrani so lahko izvajalci brez zaposlenih in kompetenc, to je pa zdaj drug segment, ki zagotovo ni stvar stroke, ampak zopet nečesa drugega. Ker se ne ozirajo na to, kakšna bo kakovost, kakšni bodo roki in tako naprej. To je vprašanje odgovornosti. Ko se pogovarjamo o pogodbah, naši inženiringi in gradbinci opozarjajo, da pogodbe med naročnikom in izvajalcem ne temeljijo na standardnih oblikah pogodb. In riziko se nepravično porazdeljuje, pohabljene pogodbe, kot naprimer projekti na ključ, so v bistvu zelo aktualne. Zopet v interesu javnih naročnikov, varčevalni ukrep, ampak kakšne posledice to ima za tiste, ki izvajajo? Zelo slabe. Pogosto povsem neenakopraven odnos med javnim naročnikom in izvajalcem je zgolj posledica tega. Tudi takrat, ko izvajalec nekaj naroča, pa si potem premisli. Kakovost, inovativnost nimata ustrezne teže, to sem naredila copy-paste naših inženiringov, ki posebej izpostavljajo to, seveda tudi gradbinci, tudi podizvajalci, ker v Sloveniji ne cenimo vrednot spoštovanja rokov, kakovosti, izvedbe v okviru pogodbene cene. Če k temu zdaj dodam samo še tisto, kar je bilo prej, da ni črne liste, mislim, da se te črne listi, kako do nje, zakaj se ne pripravlja, da lahko namenimo eno novo omizje. V fazi izvajanja projekta se kopičijo slabe posledice, negospodarno delovanje javnih naročnikov. Zaradi tega, ker je nedorečena vloga vodje projekta, si lahko predstavljamo v zasebnem sektorju, da vodimo projekt brez pregleda evidence delovnih nalogov in evidence vseh izvajalcev na gradbišču. Status podizvajalcev je nedorečen, čeprav je v ZJN-2B prav pod izvajalcem bila dana posebna vloga. Ampak zaradi zlorab, takih in drugačnih, so zdaj v bistvu na slabi strani tudi izvajalci. Tako da sama zakonska ureditev statusa in plačilnih obveznosti do podizvajalcev ni prinesla tistega rezultata, ki smo ga želeli. Ne zaradi samo ZJN, ampak zaradi tega, ker naša pravna država ne deluje. V fazi izvajanja projekta se zopet nadaljuje zgodba preniske cene izbranega nadzora. Ali je nadzor izbran po meri izvajalca ali po meri naročnika? Logično bi bilo, da bi bil po meri naročnika. V praksi se dogaja drugače. Nestrokovnost nadzora in tako naprej, skratka, slaba kakovost, dolgotrajni sodni spori. Kdo je v njih? Na slabi strani, izvajalci, podizvajalci. Zelo si želimo, večkrat smo že o tem govorili tudi z resornim ministrstvom, da bi morali imeti v zakonu tudi primerno mesto določila FIDIC, ki v bistvu iščejo rešitve za vse te sporne primere, zahtevajo pa seveda ustrezno strokovno usposobljenost in naročnikov in izvajalcev. Problem, s katerim se soočamo tudi pri črpanju evropskih sredstev, so zlorabe v javnem naročanju, predolgi postopki, pritožbeni in tako naprej, insolventnost glavnih izvajalcev in podizvajalcev in ne najdemo formule, da bi brez dolgih zamikov lahko projekte nadaljevali. Javno naročanje je torej velika ovira za izvedbo projektov, ki so financirani z evropskimi sredstvi, in v bistvu že vnaprej vemo, da bo spotika takrat, ko bomo načrtovali nove projekte, ker se projekti ne začno načrtovati
pravočasno. Tudi v tej dvorani sem to sliko že večkrat pokazala in jo še bom. V imenu vseh tistih, oprostite, nategnenih. Zaradi takih in drugačnih zlorab. Na avstrijski gradbeni fakulteti je primer načrtovanja, izvajanja, nadzora tega objekta kot primer slabe prakse, ki se ne bi smela dogajati. To je ena od nekaj zgodb, ki smo jih pri nas analizirali, ne zato, da bi s prstom kazali na tega in onega in tretjega, ampak zaradi tega, ker je šlo zaradi takih podobnih zgodb nekaj firm po 2 letih, ko smo se začeli ta projekt iti že v stečaj. Kdo za to odgovarja? Tudi na protikorupcijsko komisijo smo posredovali kar nekaj takih zgodb. Želimo si, da dobijo epilog. In želimo si, da dobi plačilo za nesporno opravljeno delo na tem objektu tudi nekdo, za katerim so pravno utemeljene podlage, pa ministrstvo za kulturo tega ne izvede. Skratka, plačani izvajalci, ki nikoli niso bili na gradbišču za gradbena izvajalska dela, neplačani podizvajalci, neplačani izvajalci so posledica tega zakona, izvajanja zakona in nedelovanja pravne države. Kako iz tega ven je veliko vprašanje, ki je vezano tudi na to, kako se bo gibal naš gospodarski razvoj ciklus vnaprej. Kdaj bomo izplavali iz recesije? In tukaj zdaj samo še plastičen primer tega, kar ste že omenjali. Zahteve javnih naročnikov se bodo ob tem, ko bodo pritiski na varčevanje, gotovo večale. Kar je prav in logično. Ampak ali lahko gre do te zahteve v tako nerazumne okvire? Ko se garancije za, zadržana sredstva multiplicira na izvajalcu, na podizvajalcih in tako naprej v spiralo, ki zajeda kapitalsko kreditno sposobnost podjetij in ne nazadnje je škodljiva tudi za banke in moramo najti rešitev iz tega. Na temlem primeru, firma, to je povprečno slovensko gradbeno podjetje, ki je še živo, ima 50 milijonov letnega prometa in z garancijami za resnost ponudbe, garancijami, ki jih mora dati v bistvu še v teku dajanja ponudbe, potem garancijo za dobro izvedbo in garancijo za odpravo napak v garancijski dobi, se nabere za 32 milijonov bremen, ki jih ima v svojem kreditnem potencialu. In če ima tako podjetje povprečno 15 slabih milijonov svojega premoženja, je v bistvu prekratek, omejen, ne more več financirati svojega delovanja. To je nesprejemljivo. In zato pričakujemo, da če ni, da se bo zagotovila normativna osnova, da bo priporočilo Ministrstva za finance, da se tukaj javnim naročnikom pravila igre bolj jasno opredelijo, to je potrebno narediti, sicer bomo izgubili še tiste izvajalce, ki jih še imamo. Vas vprašam, kdo bo potem izvajal in kako bo to vplivalo na naš BDP. Ne pozitivno. Tole bi bila neka normalna slika, da bi za obseg garancij za resnost ponudbe zahtevali recimo 3%, te, ki so vmes odpadejo, te, ki so za dobro izvedbo posla, ostajo na 10%, za obseg garancij potem za odpravo napak 5%, in če so vse te garancije, potem ni nobene potrebe, da zadržujejo sredstva še v obliki tistih 10%, ki niso izplačana. In v tem primeru bi bilo pozitiv nek finančni efekt in za podjetja, in za naročnike, seveda tudi za banke. Če zaključim, sprememba zakonodaje javnonaročniške nas čaka zaradi EU direktive. Ampak moramo se vprašati, kljub temu, da tudi mi veliko krat rečemo, je potrebno še kaj spremeniti. Potrebno razmislek, ali smo dovolj ali smo prenormirani. Danes smo slišali nekaj predlogov, kaj vse bi naj šlo v zakon. Ali je to potrebno, če imamo odgovornega, kompetentnega javnega naročnika, ki je zavezan
da ne smere prekoračiti ne rokov, ne finančnega okvira. To naredimo, pa se bodo marsikatere zgodbe začele odvijati same po sebi. Zagotovo, da bo potrebno še kakšen razmislek pri zakonu o graditvi objektov, pa pri insolvenčnem zakonu in še kje naj zvode za to, ker ne verjamem, da se stečaji že, da so že zaključeni. Zagotovo se bodo še pojavljali. Iščimo rešitve, da lahko v bistvu tiste, ki jih imamo, porabimo za to, da bomo sami izvajali javno naročila. Hrvati se na naš trg pripravljajo zelo dobro. Povezali so gradbeno stroko, izvajalce, podizvajalce in vedo, kaj delajo. In imajo še eno prednost, da imajo v ozadju banke, ki so sposobne financirati njihove posle. Sprememba praks, da, ampak se sprašujemo, ali je mogoče narediti na pristojnih institucijah kaj več. Kot rečeno, Računsko sodišče za tistimi najbolj velikimi, najbolj vplivnimi javnimi naročniki, ali res ne znajo drugače, kot izbirati po najnižji ceni? Kako sankcionirati, če je potrebno zlorabe nadzora, ki je veliko krat kriv za to, da prihaja do zelo žalostnih zgodb? Kako sankcionirati in hitreje odločati o primerih neplačil, ki jih ni malo, da bi bila država plačnik v 30 dneh, dvignemo lahko vsi roke? Minister za finance to obljublja, ampak zlorabe pri potrjevanju situacije in vsega, kdor se s tem ukvarja, ve, kako to gre, so preveč pestre. In upamo, da bo kdo odgovarjal za slabo kakovost. Se vračam nazaj na opero, na kateri je veliko zdaj napak, ki jih je nemogoče odkot financirati, ker so bile garancije za odpravo napak vnovčene za zaključenje projekta. Prej bilo rečeno, da nimamo nekega, ne vem, političnega konsenza za to, da se tega problema lotimo celovito. Za tisto zgodbo prej v treh segmentih celovitega izvajanja javnih naročil iščemo tudi mi sogovornika v vladi. Ministrstvo za finance ima en del zgodbe. Kje so ostali? Ali je to kompetentni sogovornik nova agencija za javno naročanje, ki bo povezala na enem mestu vso kompetentno stroko? Pravno, ekonomsko, finančno, specialno? Saj imamo. Kaj že ED, kje imamo inženirje največje zbrane? ED, se ni važno. Tisti, ki pač projektirajo in vodijo recimo največje infrastrukturne objekte. In ali je lahko taka agencija tudi v bistvu nosilec ali pa promotor ali pa da zahteva odpravo razdrobljenih javnih naročil, kjer imamo zagotovo enormno veliko rezerv. Menimo, da je vse to, se pravi, nujne spremembe zakonodaje, ne preveč v podzakonskih in zakonskih aktih normirati, ampak več ukrepati v praksi z odgovornostjo. In to je pogoj za to, da bomo lahko izvajali načrtovane evropske projekte, da bomo lahko črpali 1,2 milijarde, kolikor je v proračunu, ki je itak prekratek, možno počrpati evropskega denarja in da bo to pot k realnemu varčevanju, ki ne bo pomenilo dodatnega krčenja gospodarstva, posebej sektorja graditeljstva, ampak njegov zakon. Hvala lepa, gospe Avbršak. In kot zadnji, pa bi rekli Angleži, ne najmanj pomemben, veliko pričakujemo od vas, ker veliko vprašanj je bilo postavljeno. Še vabim za govornico gospoda Saša Matasa, generalnega direktorja direktorata za javno naročanje pri Ministrstvu za finance. Izvolite, gospod Matas. Hvala lepa. Pozdravljen tudi v mojem imenu. Danes smo veliko slišali o različnih spremembah, pa v praksi. Žal ali pa ne žal, pač večino našega zakona predstavlja prenos evropske direktive oziroma naše zakonodaje prenos evropskih direktiv, ki pač imajo svoja pravila. Spomnim se, ko smo pravzaprav prenašali direktivo oziroma ko se je prenašala v letih 2004-2007 v sedanji zakon, da smo imeli precej težav z razumevanjem tako nomotehnike kot vsebine določb.
ne vem, naprimer, če pogledate samo določbo o tehničnih specifikacijah, je izjemno zapletena, dvomim, da jo pravzaprav vsi na enak način razumemo, ampak pač to je težava, s katero se srečujemo. Rečeno je bilo, da pač pod evropskimi pragovi, da imamo postopke, ki jih direktiva ne ureja, deloma drži, vendar z pogodbo o delovanju Evropske unije pravzaprav je tudi ta segment saj deloma dorečen. Sami se pa verjetno zavedate težav na drugi strani transparentnosti, kjer smo za neko evolucijo javnega naročanja prišli do tega, da pravzaprav danes z resnimi postopki začenjamo pri 20 tisoč evrih. In seveda to povzroča določene težave. Spomnite se bivših naročil male vrednosti, kjer smo zbirali po tri ponudbe oziroma poiskali vsaj tri ponudbe. Tisto se je nekako spridlo v eno plus dve ponudbi, dosti krat, a ne, in potem je skozi neko evolucijo predlagatelj, zakonodajalec bil mnenja, da je potrebno te stvari spremeniti na način, da se zahteva večjo transparentnost. Bojim se, da neke umestne poti, o tem veliko govorimo na strokovnih srečanjih med tem, da pač zahtevamo delno ali pa popolno transparentnost in da tega ne zahtevamo, ni, a ne. Takoj, ko je javno naročilo objavljeno, potem je pač postopek postane, bom rekel, resen, vključijo se večina ali pa vsi instituti, ki jih pozna zakon in tukaj je dilema, s katero se obadamo tudi na Ministrstvu za finance, zakaj pravzaprav in kako te zadeve nekoliko vse spremeniti, pa ne za voljo manjše transparentnosti, da pravzaprav približujemo naročilo, ki je vredno 25 tisoč evrov, enako tismo, ki je vredno 125 milijonov evrov, zelo podobno v sami izvedbi. Mislim, da je tukaj treba narediti pač nek resen premik naprej. Zdaj, v kakšni meri, v kakšnih oblikah bomo videli. En del rešitev so tudi nove direktive, na te vsi čakamo, čeprav vsebino zdaj že nekoliko poznamo. Moram reči, da prej je bilo rečeno, da pač moramo poskrbeti za nacionalne interese, to je jasno, ampak ne vem, če veste, Ministrstvo za finance je lani se za las izognilo tožbe Evropske komisije oziroma tožba je že prispela, ampak za las smo se izognili kazni, ki je bila 7000 evrov na dan, ker nismo pravočasno prenesli ene direktive. V tistem času smo imeli, se spomnim na ministrstvu, prav tako grožnjo Evropske komisije po tožbi za popolnoma, bom rekel, eno malenkost, ker iz neke direktive na področju davkov v zakon ni bila prenešena pravna podlaga. Ne? In potem se v bistvu pogovarjamo, ne, del direktive lahko prenesemo, del ne. Mislim, da je to nemogoče se temu izogniti, to smo videli lani. Na drugi strani seveda smo pa poskušali z ministrstva, kolikor nam je seveda tudi, bom rekel, kadrovsko uspevalo in tudi glede drugih stvari, da smo poskušali vplivati na samo vsebino direktive, pa nam žal to ni uspelo. Imeli smo kar nekaj predlogov, kako poenostaviti nekatere postopke, naprimer imamo postopek, odprti postopek konkretno, kjer lahko zadevo zaključimo za neko elektronsko dražbo, ne, pravzaprav lahko dražimo zadeve mimo tega IT-a, mimo informatizacije, pa tega ni mogoče. Ne. Povsem, nekatere stvari so bile povsem nelogične, vendar smo naleteli na neodobravanje strani Evropske komisije. Mogoče bi se mogli bolj potruditi preko pač samega sveta, vendar žal nam to ni uspelo. Zdaj, mogoče bi za začetek predstavil, ker je bilo tudi omenjeno, ne, kaj se dogaja s temi spremembami, to so meritve sistema javnega naročanja v Republiki Sloveniji od leta 2010 do 2012, vključeni sta obe zadnji spremembi z N2C in 2D, kjer pravzaprav vidimo, da sistem ni tako slab. Ne. Ves čas govorimo o tem, zato sem vesel, da smo se danes tudi dobili, da večkrat poskušamo vsem pojasniti, kaj so vse tiste okoliščine, ki stremijo k temu, da je, se mi zdi, pa pač po večini mnenje, da imamo relativno slab sistem javnega naročanja. Spremembe kažejo, da oba zakona, seveda v pač delih, ki jih meri EBRD, da je prišlo do spremembe na bolje oziroma
ponekod zelo znatne spremembe. Seveda to se nekatere stvari niti niso odrazile v praksi, zakon je bil sprejet pred dobre pol leta. Jasno je, da nekatere stvari bomo, bom rekel, šele zaznali v praksi, nekatere se bodo, kot je bilo rečeno, izkazale tudi, da niso bile najboljše. Zato mogoče smo v lanskem letu pripravili, kljub temu, da smo tudi na ministrstvu mnenja, da vsako leto spreminjati zakon ni dobro, kvečem nasprotno, zelo slabo, ampak tudi zato, da bi nekatere stvari lahko videli, kako delujejo v praksi, ko bomo sprejemali direktivo. Mi smo nekatere institute, bom rekel, skozi vseh teh 15-16 let relativno dobro dodelali, mogoče včasih prekomerno, mogoče napačno, ampak skozi pač nek razvoj je prihajalo do pravzaprav stanja javnega naročanja, kot ga imamo danes. Zdaj pa za primerjavo, ne, ko govorimo o tem, kako pravzaprav večkrat slišimo, ne, neprimeren sistem imamo, to je povprečje Evropske unije. Ne. Se pravi, povsod smo, bom rekel, boljši ali pa imamo boljši sistem javnega naročanja. To je seveda zdaj relativno, ne, marsikaj, ne pravim, da je zakonodaja super, ni daleč od tega, marsikaj bo treba spremeniti, marsikaj je bilo tudi spremenjeno, pa pravim, da se mogoče v sami praksi ni odrazil in marsikaj bo pač potrebno izboljšati. Ampak kot vedno, ne, ni samo zakonodaja in sem vesel, kar je bilo pred mano povedano, ni samo zakonodaja, ampak tudi praksa, bi morala ali pa mora biti tista, ki stremi k izboljšanju sistema javnega naročanja. Mi smo od leta 2007, ko je bil sprejet sedanji veljavni zakon o javnem naročanju, pravzaprav poskušali na nek način, kar je v pol laični javnosti znano kot formalnost postopka, deformalizira te postopke na različne načine oziroma pač jih je poskušalo ministrstvo za finance na različne načine. Že takrat je bila vnesen en institut in sicer institut formalne nepopolnosti ponudbe, o tem smo se veliko s kolegi se pogovarjamo, ne. Po mojem okusu je bil v praksi premalo implementiran oziroma je šel premalo v smer predlagatelja in tudi vse nadaljne spremembe predlagatelja in potem pod zakonodajalca grejo ravno v smer v k manjši formalnosti postopkov. Seveda ne na račun zakonitosti, da ne bo zmotno razumljeno, ampak preprosto mogoče kar na koncu nekje več razuma v samih postopkih javnega naročanja. Prej je bilo rečeno, da imamo 4 milijarde, ni res, ravno kar izdelujemo statistično poročilo, verjamem pa, da podatka ni, ker že 4 oziroma 5 let statistično poročilo sploh ni bilo pripravljeno, bomo po 4 ali 5 letih ponovno pripravili, tudi zato, da bomo lahko sploh mogoče analizirali, kje danes smo. Med drugim ugotavljamo, da imamo prej bilo omenjeno v postopkih 7% podizvajalcev, največjih je na gradbenih delih, prej je bilo omenjeno postopki pod pragovi je res in to iz te, bom rekel, analize, ki smo zdaj pripravljali 3 mesece, ni bilo preprosto zaradi pač baz podatkov, kakršne so, ugotavljamo, da je res 85% postopkov pod mejnimi vrednosti, ampak predstavljajo samo 3% vrednosti. A ne? Tako da, ko govorimo o tem sorazmernosti, tudi kdaj pravzaprav imamo popolno transparentnost javnega naročanja. Jaz mislim, da bo to statistično poročilo je v postopku pred vlado, upam, da v naslednjih 2-3 tednih bo sprejeto, tako da si ga boste lahko pogledali in iz tistega tudi sami prišli do nekih zaključkov, tudi mi upamo, no, oziroma smo že prišli, kaj je tisto, kar je potrebno mogoče popraviti, analizirati, kaj se pravzaprav v celotnem sistemu dogaja. Zanimivo je bilo, da je pač celoten obseg le 2,8 milijarde, nekaj manj, kot se ves čas govori, Evropska unija ocenjuje celo na skoraj 6 milijard, ampak govorimo o vseh izdatkih. Zdaj, razlogi so različni, danes niti ni primerno o tem razpravljati. Na ministrstvu vsi želimo in upamo, da bomo lahko prepričali v prvi vrsti vlado in potem tudi zakonodajalca k mogoče poenostavitvim postopkov, to, kar smo poskušali že nekoliko za zadnjo novelo, nekako, da poskušamo vzpostaviti bolj učinkovite, bolj gospodarne postopke,
Eno izmed takih je, to je bilo pozdravljeno tudi v državnem svetu, je zadnja sprememba zakona o pravnem varstvu, ki pravzaprav ne sankcionira oziroma omogoča naročnikom in državni revizijski komisiji, da odločajo kršitev oziroma da je kršitev relevantna samo takrat, kadar je bistvena. Ne. Zavedam se oziroma zavedamo se, da je precejšno breme na vseh tistih, ki bodo konkretno v postopkih sodelovali, ko bodo pač mogli tehtati, ali je to bistveno ali ne, in praksa se bo seveda v pač nekaj mesecih, nekaj letih vzpostavila. Želimo si seveda, da bi bilo odločanje v postopkih bolj gospodarno, še enkrat bolj razumno, da bi bilo sorazmerno in logično tudi samemu javnemu naročilu in pravzaprav ciljem javnega naročanja. Se pravi, priti na transparenten, gospodaren način do nekega predmeta javnega naročila, ne da pač postopek postane sam sebi namen. Mogoče za konec, direktiva prinaša eno zelo pomembno, sicer izgleda precej podrobna, ampak pomembno novost, in sicer to, da bo mogoče ponudbe dopolnjevati tudi po prejemu. Ne samo dopolnjevati, ampak tudi spreminjati. Mi nekako pri javnem naročanju ves čas izhajamo iz tega, da se ves čas 100% razumemo. Da, ko naročnik postavi pogoje, je seveda jasno, mora biti vsem razumno, ampak na enak način, kot se moramo vsi razumeti, se predpostavlja, da se vsi ne razumemo na popolnoma enak način. A ne? In jaz mislim, da direktiva poskuša to zelo dobro in primerno odpraviti, zato da bomo res poskušali poiskati najbolj ugodnega ponudnika, ne pa iskati razloge, ker že po sami statistiki imamo pa prekomerno število zahtevkov za revizijo, se pravi prekomerno število pritožb v Sloveniji in pravzaprav si želimo nekako tudi mogoče s temi zadnjimi spremembami te stvari spremeniti. Tako da upam, no, da kljub temu, da nam nekateri stvari v direktivi ni uspelo vzpostaviti, da direktiva pa kljub vsemu prinaša, bom rekel, več fleksibilnosti v sistem javnega naročanja. Najlepša hvala. Hvala lepa tudi vam, gospod Matos, pa kljub temu, če dovolite, vas bi vprašala eno vprašanje. Namreč, današnji posvet je organiziran predvsem z namenom, da bi v predhodni, bom rekla, čeprav vsebinsko ni ustrezno, javni razpravi, ne, skratka v razpravi čim širšega števila deležnikov zaznali vse pomanjkljivosti obstoječe zakonodaje. To je pravzaprav osnova in da bi na tej, med drugim tudi na tej osnovi se lotili prenove celovite zakonodaje na segmentu javnega naročanja. Iz vašega izvajanja pa sem razumela, kot da Ministrstvo za finance dela samo na segmentu implementacija aktualnih alternativ v našo zakonodajo. Ali se morda motim? Ja, se upravičujem, če je bilo tako razumljeno. Jaz sem namenoma želel vzpostaviti omejitve, ki jih postavlja evropska direktiva in ne nazadnje, čemur se mi zdi tudi pravilno in dobro sledi državna revizijska komisija odločitvam, sodbam Evropskega sodišča. Jasno je, da nekatere institute je potrebno prevetriti. A ne? Nekatere žal ne moremo. Tako direktivo, kot jih imamo, temu sledi tudi naša zakonodaja. Zato sem želel reči, da je potrebno, kar je bilo tudi izpostavljeno danes, več narediti na segmentu same prakse. EBRD oziroma OECD še posebej nas opozarja na eno zadevo, da na primer, kar je bilo danes omenjeno, v praksi premalo uporabljamo kriterije ekonomsko najugodnejše ponudbe. Ampak zopet, to ni stvar zakona. Direktiva pravi, da lahko izbiramo po dveh merilih in ravno problemi storitev, ravno naročanje storitev je problematično področje, ker se pač naročniki poslužujejo tega instituta. Ampak še enkrat, ne, to ni zadeva oziroma implementacija, niti ne more biti stvar zakonodaje, čeprav smo poskušali na primer najnižje cene nekoliko
nekoliko regulirati, ampak zaradi same direktive ne gre. Seveda smo veseli in sej moram reči, že večino teh stvari na Ministrstvu za finance teh pripomb poznamo oziroma v zadnje pol leta prihajajo do nas. Nekatere, kolikor bo mogoče, bodo seveda upoštevane v praksi, ampak zato mogoče niti ni toliko slaba ideja tega nekega sveta modrecev, zato da bodo vsi tisti deležniki, ki se delujejo v tem procesu, videli, da na drugi strani sedi nekdo, ki jim je nasproti njihovem predlogu, ne, in ponavadi gre tudi skozi Ministrstvo za finance. Zdaj, seveda, ne bom upravičoval, to jasno je naše delo, ampak ne, ravno večkrat vidimo, ne bom izpostavljal primerov, pač določena inštitucija želi nekaj, druga inštitucija je proti temu, proti konkretnemu inštitutu, naročniki želijo nekaj ministrstva, gospodarstvo nekaj drugega. Včasih je težko spraviti v razumno okolje in pravzaprav poskušati upoštevati vse. Zato je tukaj treba, ampak zopet, to je pa žal, taki so kadrovski okviri, ki jih imamo, več seveda nameniti časa v usposabljanju, svetovanje je bilo izpostavljeno, tega pač žal več ni. Tako je naše stanje na našem ministrstvu, drugače ne morem reči, to že nekaj časa, da poskušamo vse te stvari nekak rešiti v pravem času. Zdaj, še enkrat, mislim, da za zakonodajo lahko rešimo nekaj, predvsem z dobro prakso, načini so pa žal izven tega formalnega sistema javnega naročanja. Velikokrat, ravno v prejšnjem prispevku so bili vzpostavljeni, tu dr. Šolce si jih je prej vzpostavil. Upam, da bodo šli lahko v pravo smer. Hvala lepa za ta dodatna pojasnila, gospod Matas. S tem smo izčrpali nabor in pa izvajanja naših nosilcev referatov. Na tem mestu se jim zahvaljujem za vse referate, vse predloge, ki smo jih danes v tem prvem delu slišali in seveda odpiram razpravo. Pozivam k razpravi vse prisotne, tako nosilce referatov, kot tudi ostale v dvorani in bi kar prosila, če lahko z prijavljenimi listki tudi prijavite vašo razpravo. Prosim. Problematika je zagotovo tako zelo aktualna, da jaz verjamem, da se Ministrstvo za finance trudi po svojih najboljših močeh, vendar ne glede na to, da menite, da je zakonodaja že kar dobra, morda je res, jaz nisem ekspert na tem področju, mi se bomo z tega naslova potrudili, oblikovali svoje pripombe, vsekakor pa pozdravljam vse dobre prakse, ki so bile danes prenešene v ta prostor iz držav, ki so tudi v Evropski uniji, pa tudi izvajajo vse direktive, pa so se te prakse izkazale za dobre, morda pa so uporabne tudi za Slovenijo. Tako da zdaj k razpravi se je prijavilo kar nekaj razpravljalcev in prosim gospoda Bojana, se upravičujem, če bom narobe prebrala Gaveza, ej prav? Prav, gospod Bojan Gavez iz Menerge DOO. In kar izvolite, pa bi samo še tole rekla, da naj se pa prijavi gospod Daniel Muršič iz podjetja tudi Menerga DOO, tako da lahko dobro v redu. Imamo dosti zapovedati, očitno, ne? Hvala lepa. Izvolite. Prihajamo z Maribora, danes smo že slišali o Mariboru pa o teh radarjih, ne? Kot enem primeru slabe prakse očitno javnega naročanja. Ampak jaz bi eno drugo zadevo odprl oziroma eno poudarek dal na nekaj drugega. A mi res potrebujemo spremembo zakonodaje o javnem naročanju? Namreč, osredotočil bi se predvsem na javno naročanje gradnje objektov. Ugotavljamo, da se zakonodaja o javnem naročanju močno krši, da se ne spoštuje. In to se dogaja pri javnih objektih, ki se gradijo zadnjih 10 let in tudi danes. Jasno imamo napisano, kaj je potrebno pri izbiri oziroma nasplošno pri pripravi ponudbe za objekte, za razpise in kaj se dogaja, ko so ponudniki najugodnejši izbrani, tudi pod inštrumentom najnižje cene
In kako so prišli pravzaprav do tega inštrumenta na nižje cene? Ali so res ponujali vse v skladu z razpisno in projektno dokumentacijo, ali so si celo dovolili zaobiti to in s tem čisto jasno kršili tudi zakon o javnem naročanju, kjer je definirano in točno napisano v različnih členih, je to 37. člen, je to 109. člen, kako in kaj je potrebno pripraviti ponudbo in na kakšen način se more to pripraviti. Torej, pomembno vprašanje zaradi tega, ker mislim, da je potrebno najprej pogledati na ta detalj, kako to spoštujemo. In nadaljevanje, ne zakon o javnem naročanju, ko se začne gradnja objekta, je zakon o graditvi objektov. Podobno zgodba, o kateri se dolga leta pogovarjamo, vedno pri gradnji objektov, kako se ali spoštuje oziroma ne spoštuje tudi ta zakon. Tudi tega bi radi spreminjali, pa pravzaprav spoznamo, da ga ne upoštevamo. Imamo primere slabe in dobre prakse. Danes smo slišali več takšnih primerov tukaj. Ogromno izkušenj iz tega. A ni dobro, da bi te izkušnje prevetrili, pogledali in ugotovili pravzaprav, kje smo delali narobe in kaj smo delali narobe. To je samo praksa. Zakaj bi morali spreminjati zakonodajo? Če pa, kot sem vam povedal, vidimo zdaj, da jo kršimo. A smo pripravljeni za gradnje objektov? Vsakdo tukaj od nas, ki gradi svoj privatni objekt, ni gradbinc, ni strojnik, ni električar, smo različni. Ampak ko gradimo svoj objekt, ali pa rečemo, da si kupujemo en pralni stroj, dobro pogledamo navodila, kaj je, kako je, kakšne so karakteristike, kaj je. Pa nismo strokovnjaki za to. Ampak se pripravimo na investicijo. Žal ugotavljamo, da javni objekti se zdaleč od tega, da bi se pripravili. In vse te službe, ki to pripravljajo na investicijo. In zaradi tega se spelje tudi tako, kot se spelje. Se pravi, vprašanje dobrega gospodarja je tukaj na mesto. A smo dobri gospodarji? In seveda zaradi tega enostavno prihaja do tega, kar prihaja. Da se mečejo sredstva v vreče brez dna. Sankcioniranje prekrškov. Zakon o javnem naročanju je tudi napisano, kako, na kakšen način se kaj naredi, ampak sankcionirani prekrškov ne vemo, ne poznamo. In prekrški so očitni. Vam povem, idite pogledati zadnjih nekaj javnih objektov, ki so se zgradili in preverite, ali so bili zgrajeni od same razpisne dokumentacije in do konca, do izgradnje, ali so bili zgrajeni v skladu z zakonodajo ali ne. Tako vam bo vse jasno. In nimamo nikogar, ki bi pa zdaj prišel, pa bi rekel tako, zdaj pa bomo sankcionirali. Da se vrnem ponovno na vodenje investicij, imamo inženjering podjetja, danes smo že slišali to, one man bandi. Lepo lahko vidimo, kateri objekti so danes narejeni dobro, kateri so narejeni slabo. Inženjering podjetja v vsakem primeru po naše je potrebno, da se aktivirajo pri gradnji objektov, saj so to strokovno usposobljena podjetja, strokovno usposobljeni strokovnjaki oziroma posamezniki, ampak ponovno je en kriterij popolnoma jasen. Poglejmo reference za vsako posamezno podjetje nazaj za 5 let, kakšne objekte so uspeli zgraditi, kaj so uspeli narediti. Bo tako jasno. So usposobljeni, imajo to referenco ali nimajo. Ne samo nekaj na papirju pisati, pa pisati izjave, pa je to vse jasno, samo da se zadosti določenem členu zakona. Odgovornost je pa tisto, kar, mislim, smo že danes tudi tukaj slišali. Ena stvar se je zelo potrebno zavedati. Objekte, stavbe, ki jih gradimo danes, jih gradimo za generacije za nami. Ne gradimo jih zase. Vse stavbe danes gradimo za naslednje 50 let. Torej, vse to, kar delamo in kar vgrajujemo, stroške, ki bodo te stavbe povzročale, bodo plačevali naši otroci, naši vnuki. In seveda, element ali inštrument najnižje cene, ko smo ga danes slišali, ne sme biti orientiran samo na najnižjo investicijo, ampak mora biti orientiran na najnižji strošek, realni strošek, da se razumemo, v času življenjske dobe objekta. Zakaj o tem se ne pogovarjamo danes? Danes gledamo vsi na najnižjo ceno in tisti, ki da najnižjo ceno, tisti je zmagovalec. In ta najnižja cena, gospe in gospodje, je celo nad zakonodajo.
danes dajo najnižjo ceno v ponudbi tako, da kršijo zakonska določila. Zaradi tega, ker v projektni in razpisni dokumentaciji so predpisani parametri in karakteristike opreme, ki se naj v objektih vgrajuje. Idite pogledati danes, koliko objektov je zgrajenih z upoštevanjem teh karakteristik in parametrov. Danes se vgrajuje kitajska oprema pri nas, čeprav smo slišali, imamo slovenske proizvajalce, ki to delajo, ki so na ustreznem kvalitetnem nivoju, imamo evropske proizvajalce na ustreznem kvalitetnem nivoju, ampak samo zaradi tega, da bo nekdo prišel v posel in da bo zaslužil denar, ker proda pa to kitajsko opremo, da se razumemo, po ceni višji, kot je dejansko realna vrednost. In tukaj se služi. Mislim, da je potrebno o tem elementu oziroma inštitutu najnižje cene zelo dosti se v predlogih na zakonodajo posvetiti, tako iz vidika, kot smo rekli, spoštovanja zakonskih določil, kakor tudi iz vidika dolgoročnosti investicije. Se pravi, ne samo investicije kot takšne, ki traja 2 leti, koliko traja gradnja objekta. Pa še eno stvar bi rad omenil tukaj, osredotoča se malo na, danes sem videl par stvari glede nadzora nad gradnjo objektov, naprimer, če to pogledam pri gradnji objektov. Sam sem inženir, prihajam iz inženirske stroke, imam to pooblastilo države za strokovnim izpitom, da seveda na to opozarjam tudi javnost. Namreč vloga nadzora pri gradnji objektov je, da nadzira, že ime samo pove, ali se objekt izvaja skladno s projektno dokumentacijo. Nima nobenih pooblastil za spremembo dokumentacije in za potrjevanje opreme. To ima projektant, odgovorni projektant. Žal, danes pri vseh javnih objektih so projektanti porinjeni na stran in nadzori z povezavo, ko smo danes videli, z izvajalci, igrajo svojo igro. Tako da mislim, da je to toliko enih podatkov in danes smo toliko ogromno tega slišali, če to vse skupaj združimo, dobimo zelo, zelo dosti pozitivnih informacij, ki jih lahko uporabljamo v prihodnje pri gradnih objektov. Hvala lepa. Hvala lepa. K besedi vabim še gospoda Muršiča. Ja, in pa pripravi naj se gospa Lucija Remec. Dobar dan vsem skupaj še iz mojega vidika. Sem tudi Štajerc, prihajam iz istega podjetja kot kolega, tako da materijo, ki je kolega omenil, seveda gledamo vsak dan in zelo kritično in gledamo, kaj se pravzaprav dogaja v tem našem ljubem javnem sektorju, v gradbeništvu, se pravi v izgradnji. Če poskušam danes malo povzeti govorce, vsaj v nekaterih segmentih, ki so se zvrstili za tem pultom, bi rekel, da je poleg beseda zakon o javnem naročenju največkrat bila ponovljena beseda upanje. Kot da bi bili v katoliški cerkvi, sem imel občutek, poleg tega, da imamo zakonodajo. Ne vem, koliko vas dnevno podpisuje pogodbe in izstavlja račune, da na koncu meseca naredi bilanco, da bo lahko poplačalo svoje zaposlene in poplačalo vse stroške, ki se pojavljajo v gospodarskih subjektih. Tisti, ki to počnemo, vemo, kaj to pomeni in vemo, da moramo na koncu meseca izstaviti račune. Veliko lažje je diskutirati, če to ne rabimo narediti. To vam želim povedati. Vsi tisti, ki ste v javnem sektorju, se seveda morate tega zelo zavedati, kajti vi ste tukaj zaradi tega, da vzdržujete gospodarstvo. Gospod Lah je veliko krat omenila spremembe zakona o javnem naročanju. Jaz bi se pridružil kolegu, mi imamo zakon o javnem naročanju, ki relativno dobro definira postopke, tudi zakon oziroma fazo pridobivanja ponudb imamo relativno dobro definirano, vendar izrablja se pa tako nemogoče. In najbolj hudo je, da vsi mi to vemo tukaj. Vsi mi to vemo tukaj. Da se to izrablja. Kaj bi upali, da bo naš sosed reagiral, mi pa ne reagirali?
Zakon o javnem naročanju ponavljam, ker je pomemben segment, gradbeništvo je velik sektor, kjer se izvaja ona naročila, jasno definira v posameznih členih, kako se postopa, kako se pride v postopku ponudbe do jasnega določila, kaj je predmet javnega naročila. To je jasno in nedvomno definirano, tudi več nobenega vprašanja. Ko imamo to določeno, potem samo, potem še postopamo in ni več vprašan. Če vam to državo danes dam za 1 evro in bodo vsa ta javna naročila, ki jih izvajamo, vaša domena, boste reagirali isto kot danes, ali se boste postavili na stališče gospodarja. Če bi to bil naš denar vsakega posameznika, verjemite, da bi delali taki red, tudi enega od nas ne bi bilo, ki ne bi v enem tednu očistil vse neumnosti. Če se vrnem nazaj na to, kaj naj počnemo, zato da bomo zaščitili, kot je bilo prej velikokrat rečeno, podizvajalce in izvajalce posameznih del v gradbeništvu, ki niso poplačani. To je sramota, to je katastrofa, to je neodgovornost. Ne vem, kako sploh lahko stopimo pred Evropo in ne poplačamo naših podizvajalcev. Kje imamo obraz? Kako si to dovolimo? In javni sektor to zraven gleda. Mislim, vi zraven gledate, da se to dogaja. Bepravo so tisti, ki vidijo kaznivo dejanje, dolžni nekaj opozoriti, ne, in potem postopek vzpostaviti. Pravi, trudimo se, da bomo javno odgovorni vsi po vrsti in ko vidimo napako, reagirajmo. Verjamem, da je toliko tega v tem času, da je to izjemno težko napraviti, vendar se da. Gospod Šoltes je prej omenil v uvodu, je bil nekako nežen v svojem izvajanju, na kar se je v drugem delu svojega predavanja bolj usmeril k temu, da gre za veliko sprenevedanja pri nas v javnem naročanju. Se pravi, problem je zaznan, imamo sprenevedanje, imamo tiste postopke, ki dovoljujejo izvajalcem in podizvajalcem, da delajo mahinacije. Zdaj pa zaradi mene se imenuje, kako se imenujejo, skratka, zakaj se ne zgodi, da se neko javno naročilo prevetri in se za zelo enostaven in jasen način poiščejo napake. Za novo zakonodajo, če ne bomo inštrumenta kaznovanja ali pa kako že obsojeno, če želite tega naredili v Sloveniji, tega ni možno spremeniti. Mi smo uvedli folkloro razmišljanja, to, ki jo imamo, mi to živimo, to je vsak dan pri nas. Mislim, da se potem, ko prije do javnega naročila za to, da bi se ohranil neki dobiček in profit tistih, ki so stopili po neki tobožni najnižji ceni v posel, začnejo dogajati čudne zgodbe, oziroma zgodbe dogovarjanja in zamenjevanja in pa slabšanja kvalitete objekta. Kriterij najnižje cene ne vidim kot zelo slab, čeprav bi se strinjal z gospodom, ki je prej definiral to drugače, bi je bilo bolj prav definirano, vendar, ko imamo jasno definiran postopek javnega naročanja in vsebino javnega naročila, velja še samo najnižja cena, ki jo lahko imenujemo tudi drugače, ampak tudi zadnja vejica v teh rumenih nemških buklah, ki jih dajemo v naše tekste za projekte, mora biti pa izpolnjena in to neizpodbitno, brez vsakega vprašanja. Ko bomo dosegli tak status, bomo zagotovo tudi po sedanji zakonodaji naredili vse ok. Govorimo o gradbeništvu, prosim. V fazi zbiranja ponudb, če pogledate posamezne člene, ki jih je kolega Gave že prej omenjal, boste videli tam izjemno jasno določen postopek. Res je, da imamo neusposobljene javne naročnike, to so predvsem manjše občine in pa neke inštitucije, ki nimajo svojih ljudi. Tako je, tudi večje lahko. Potem pa se zgodi to, da te inštitucije, se pravi, da te občine manjše najamejo neke inženiring firme, ki jim pomagajo ta postopek speljati. Vemo pa, da je en vrtec narediti ali pa eno šolo narediti relativno zelo komplicirano oziroma da današnja dokumentacija, ki je, in nekdo, ki ne razume, kaj podpisuje,
podpiše javno naročilo, vsi smo vse zagotovili in grejo delati. Dogaja pa se tudi hkrati to, da se pa ta naš sistem, ne vem kako ga naj imenujem, polšerifski sistem bi rekel, ne, ko pride do izvedbe, da nadzornik postane tisti, ki definira, kaj bo nekdo lahko gradil. Skratka, to je znanstvena fantastika. Nadzornik dovoli izvajalcu, da bo zdaj prinesel neko drugo opremo, vemo pa, da če bi v začetni fazi to bilo dovoljeno, da bi veliko drugih ponudnikov to isto lahko ponudili. Verjetno se bo gospod strinjal, smrdel, da to že sodi v kategorijo na njegovo mizo, oziroma v njihov delek, ampak mi to mirno zraven gledamo. In se postavimo potem na stališče, da rabiš 20 argumentacij, da lahko spravedeš postopek, pol se zgodijo dovolj dobri odvetniki tukaj pri nas in se postopek zavleče in mi kot da dobivamo denar od svetega Petra, približno tak to zgleda. Ne? Zavedajmo pa se, da to, kar se sedaj dogaja in lahko z tem pristopom v javnem naročenju dejansko naredimo že zdaj v tem hipu veliko reda. Pozivam vse državne inštitucije, ki imajo možnost, tako kot je kolega že omenil, izberite se 5 ali 10 objektov, najdite ljudi v Sloveniji, dovolj inženirjev in dovolj pameti, ki vam bodo znali stati ob strani in bodo povedali, kaj je bilo narobe. Ne? Ni se treba pravnikom in ekonomistom spuščati to, ker pač to ne razume, to razumemo inženirji. Ne? Nas vključiti, da jim bomo znali pomagati. Želim samo, da ko bo nova zakonodaja nastajala, da to je že danes bilo veliko krat omenjeno, da jo poskušamo čim bolj poenostaviti in zaostrimo kaznovalno politiko, zelo. Ker drugače je ta naša balkanska praksa tukaj nenadkriljiva, ni je možno premagati. Predvsem pa nimamo časa in ne denarja, da bi to počeli. Se zahvaljujem. Hvala lepa, gospod Muršič. Besedi vabim gospod Lucijo Remec in gospoda Kralja, gospoda Željka Kralja, bi prosila, da se pripravi. No, jaz zelo pozdravljam tale posvet, ker menim, da je res zelo problematičen. Vesela sem, da zdaj jaz kot na strani naročnika uravnotežila vaše izvajanje izvajalcev, pa še vse prejšnje govore, ki so bili tukaj na posvetu. Vedno znova sem presenečena, ne, kako so javni naročniki vedno kritizirani in pravzaprav izvajalci, ki pa to ustvarjajo ali pa delajo, pa ne. A ne? Ker če samo pogledamo, kdo daje nizko ceno, kdo daje reference, kdo ponuja podizvajalce javnemu naročniku, to je vedno na strani gospodarstva ali pa inženirstva. Mi kot naročniki si tega tudi slučajno ne želimo. Omenjeno je bilo, da nimajo naročniki zaprte finančne konstrukcije. Mi imamo vedno zaprto finančno konstrukcijo, zaprte finančne konstrukcije nikoli nimamo. Konstrukcija se ne zapre samo takrat, ko izvajalec zamuja z deli in se premika v naslednje proračunsko leto, in potem postane finančna konstrukcija nezaprta. Drugače, konstrukcija je vedno zaprta, ampak nas vedno znova presenetijo nerazumljivo nizke cene, ki so pod našimi ocenami in pod našimi načrti razvojnih programov, kjer planiramo cene, pa pod našimi proračunskimi postavkami, za katere smo namenili neko investicijo. In v bistvu gospodarska zbornica, inženirska zbornica, menim, da so inštitucije, ki morajo v bistvu svoje klijente ali pa svoje ljudi dati v neko lajšto, bi rekel, po domače. Ne? To se pravi, menim, da so reference, ki jih mi dobivamo kot naročniki, bi jim lahko verjeli, podpisane so pod kazensko, ne vem kakšno odgovornost, vedno jih dobimo požigosane, poštamplane, vse je BP. Vsako referenco, ko pogledamo, je skoraj lažna, nima pogodbe, če zahtevamo pogodbe, prinesejo pogodbe, pogodbe so lažne, zahtevamo račune, ne prinesejo računov, potem se začnejo izgovarjanje,
In ni, da ni enih stvari, da ne govorim, da če bi šli verjetno preverjati, ali so tisti objekti sploh narejeni, bi bila to misija nemogoče. In vedno znova pridemo do tega, da pravzaprav naročilo mi ne speljemo ravno zaradi tega, ker ponudniki dajejo nam lažne zadeve ali pa prenizke cene. Ali dajo lažne reference, ki je bilo veliko krat izpostavljeno, ali dajo prenizko ceno, kar je bilo zopet izpostavljeno, in naročnik se v takšni zmešnjavi ne more znajti. Zdaj pa, če bi se povrnila na gospoda, ki sta rekla, jaz si bi zelo želela take izvajalce, kot sta vidva govorila, a ne? Ampak to ni na strani naročnika, to je vedno na strani izvajalca. Vedno izvajalc prinese zahtevo do tega. In potem pride nadzor in nekaj časa v bistvu se nadzor upira temu, potem pa po nekem čudežnem, po nekem času pa zgleda pol na konc, da sta oba že praktično zaposlena pri izvajalcu in potem smo v bistvu tam, kjer smo. In zdaj, ali res hočemo zakon spremeniti, se jaz tudi sprašujem. Mi kot naročniki si ga zagotovo ne želimo, a ne? Ker spreminjanje zakonodaje in ustvarjanje zopet nove prakse je katastrofa še nadaljnjih 5 let. Ko bomo mi prakso zopet novo vzpostavili, bo minil par let, a ne? Zakon bo spet neuspešen, ker bo jasno, da bo neuspešen, ker ko se bo spremenil, spet noben ne bo vedel, kaj se dela. In nikakor ne bomo prišli do tizga, da bi enkrat začeli izvajati zakon, ki ga imamo in gledati, kaj imamo napisano. Vedno znova se sprašujem, kaj je zakon o javnih naročilih. A je to postopek do pogodbe ali je to še postopek naprej? Zame, ali pa v preteklosti je bilo vedno znova govorjeno, da je zakon o javnih naročilih postopek izbire izvajalca do pogodbe. Torej, v bistvu tu je postopkovni zakon, ki pripelje naročnika do izvajalca. In v tem postopku jaz ne vidim nobene zgodbe. Res nobene zgodbe. Razen tega, naprimer, da lahko dobi nekdo, ki ni kompetenten, ali pa nekdo, ki nima pravih referenc, pride do nekega posla, ki ga ne zna narediti. Samo to je težava. Sicer v zakonu o javnih naročilih ne prideš do nobenega drugega rezultata. Vse naprej je ZGO, ki ga bomo spet spremenili in spet noben ne bo vedel, kaj delamo. A ne? Ampak, naprimer, rečemo, potem je pa ZGO in izvajanje zakona o graditvi objektov. Kdo je kompetenten za izvajanje zakona o gradbeni, ZGO-ja? Inženirji in izvajalci. Za vse imamo predpisane ja, in naročniki. Za vse igralce v ZGO-ju so predpisane vloge. Ali jih res vsi izvajamo? Menim, da ne. Najmanj kompetenc ima lahko naročnik, če globalno gledamo, ker naročnik ima izbranega nadzornika, včasih še super nadzornika, da izvaja projekt. Torej, v imenu njega in po pooblastilu njega je to nadzor. Kdo je nadzornik? Nadzornik je inženir. Inženir iz gospodarstva. Kdo je projektant? Projektant je iz gospodarstva. Kdo je pa naročnik? Zdaj bom pa še k sebi pogledala. Naročnik je pa pač en uradnik na nekem ministrstvu. Izbor uradnikov na ministrstvih ne poteka tako, da je tisti naročnik tisti, ki bo inženir. Za investicije je lahko pač kdorkoli se prijavi. Kadre ne izbiramo potem, da bi bili strokovni. Mi v razpisih nimamo pogoja, da mora biti tisti naročnik, ki izvaja investicije, imeti
pooblastilo inženirske zbornice. Tega sploh ni zahtevanega. Na srečo imamo pri nas v našem direktoratu pač, ali pa smolo, no, sej, včasih se že človek sprašuje, da imamo več inženirjev, ki imajo dolgoletno prakso iz gospodarstva. In razpoznamo pravzaprav te stvari, ki se dogajajo. Sprašujem se pa, kako drugi to sploh razpoznajo. Jaz menim, da je vloga naročnika samo ta, da sploh opazi, da nadzor dela vse narobe. Ali pa, da opazi, da izvajalec dela vse narobe. Samo nažalost menim, da če se na izvajalski strani ne bo spremenila zgodba v pravo smer, potem tudi naročniki nimajo kaj delati. Res pa je, da če bomo spremenjali zakonodajo, potem mislim, da bomo podarili pa še tisto zgodbo, ki jo imamo, če bi verjetno ne samo mene, ampak mogoče še koga drugega vprašali, če bi tisto zakonodajo, ki smo imeli pred, ne vem, mogoče 15 leti, dal na plano, mislim, da bi bila tista najboljša in sploh ne bi bilo potrebno kaj na novo delati. Izognili bi se ne množici njih usklajevanj in vse stvari bi bile mnogo lažje. Torej, kaj lahko naredimo z nizko ceno, ki jo daje ponudnik? V inženirstvu pri nadzoru in projektu se načeloma jaz zelo strinjam z medijano, ker bi nekako uredila to neurejenost med ponudniki in bi ponudnikom omogočila, da ne bi drugi da bi boljši ponudniki prišli do posla, ne pa slabši. Zato to medijano pri inženirstvu in pri projektiranju pozdravljam, ker inženirstvo in projektiranje je vendarle zadeva, ki ni 100% doročena. Tam ponujaš ure storitve in ure storitve so pač lahko različne in bolje, ko je nekdo plačan, a ne, boljš načeloma ne bi delal. Čeprav moram reči, da mi dobivamo ponudbe od inženirjev od 40 do 20 evrov po uri, in se raje odločimo za onega za 20, ker oba enako nič ne naredita. Ne. Tako da je v bistvu potem na koncu vse en, mi popravljamo za njimi. Nažalost je pač to tako. Torej, pri nizki ceni se ogrevam za medijano. Reference so pa stvar, ki se mi zdi, da bi jih mogle pa zbornice urediti. To pa ni stvar naročnika, ampak to je pa stvar zbornic, pozdravljam, da se reference uredijo. Menim, da se lahko napiše nek predpis, kako bojo te reference potekale, kako bojo točkovane, kako bojo firme, ki imajo določene inženirje, prinašale, kako bojo inženirji k firmam prinašali točke za svojimi referencami, kdo bo pogledal, kaj je kdo naredil. Pri inženirski zbornici trdim, da je vedno mogoč, ker je strokovni vpogled za referenco in jih lahko potrjujejo oni sami in k inženirjem, k njihovim certifikatom ali pa strokovnim izpitom dodajajo reference. Te reference pa polnijo potem firme in ko inženir odhaja iz firme, odnese tudi svoje reference sabo in potem bojo tudi firme zainteresirane, da bojo imele dobre inženirje in mislim, da bi to bilo zelo enostavno urediti. Pri podizvajalcih. Podizvajalci so zdaj v zakonu o javnih naročilih pač urejeni tako, kot so. Moram reči, da imamo za podizvajalci zelo velike težave. Prijavljen je mnogo več, kot jih je bilo prej. Menim, da so tudi podizvajalci še bolj nesrečni, kot so bili prej, ko jih ni bilo v zakonu o javnih naročilih. Ker izvajalci pač ponudijo ponudbo in potem sproti dajejo, ko ustvarjajo svoje pogodbe,
sproti javljajo svoje nove podizvajalce, ki jih seveda v nekih razmerjih stiskajo ali ne vem kaj počnejo. In mi in nas izsiljujejo v bistvu, da mi hitro tist potrdimo, ker oni pač ne morejo zdaj vsega narediti in vse poteka v nekem blaznem časovnem stresu in časovni stiski. Ta praksa je neprimerna in tle bi bilo treba nekaj v zakonu narediti ali bolj natančno napisati ali kakorkoli že. V glavnem tako kot je, ne funkcionira. Ali pa glavni izvajalec enega slamnatega podizvajalca uredi in potem on verigo ostalih podizvajalcev pač plačuje tako, kot jih je prej. Ampak cela zgodba se ni nič izboljšala, ampak za moje pojme kvečem poslabšala. Je pa zdaj v bistvu možnost, a ne, da naročnik pravzaprav razpiše eno izvedbo večjega posla po sklopih in po sklopih pridobi tudi manjše izvajalce, za kar se mi zelo ogrevamo, to zdaj tudi zakon o graditvi objektov omogoča, vendar vodja projekta je inženir, tle pa ni z bančnimi garancijami urejeno in to bi bilo pa potrebno pač urediti, kdo zdaj da tiste bančne garancije, ki garantirajo, da bo cela hiša stala, ne pa da bo samo električna inštalacija na hiši, ker kakorkoli nekdo mora zgodbo povezati, ki jo je prej povezal glavni izvajalec. Kaj lahko naredi naročnik? Naročnik se lahko prilagaja z bančnimi garancijami, vendar z bančnimi garancijami za moje pojme samo v garancijski v teku za resnost ponudbe, pa za dobro izvedbo del. Ker če je za dobro izvedbo del 10% zadržanih sredstev, jaz sploh ne vidim, zakaj bi mogel bančno garancijo dajati za dobro izvedbo del. Menim, da je tudi mi, ki imamo že dolgoletne izkušnje z izvedbo, nismo še nikoli naučili, ker jo tudi ni bilo potrebno, ker izvajalci v glavnem delajo tisto, za kar so plačeni. Bančne garancije v garancijski dobi so pa nujno potrebne, ker vidimo, da razen bančne garancije tudi v teh stečajnih postopkih ni bilo drugega inštrumenta, da bi popravili stvari kot iz bančne garancije, ker pač drugih inštrumenti kot brezpogojna bančna garancija ne dopuščajo, da bi se naročnik potem kaj popravil, pa še te so v glavnem premehne. Torej, apeliram pač na inženirstvo, inženirsko stroko, Inženirsko zbornico Slovenije, da uredi svoje reference in sicer svojih članov, tako firm kot posameznikov, predlaga, kako jih bo uredil, mislim, da bojo tudi naročniki potem z veseljem sprejeli normativ 50% reference, 50% cena, ker ko bojo reference v bistvu preverjene pač tudi na nosilcih posameznega, tako pri osebah kot pri firmah, prilepljene k pooblastilom, ne, ki ga inženirska zbornica daje, ki tudi ne more biti za moje pojme večno, da če se enkrat strokovni izpit naredil, potem pa za veke veko maj inženir brez primere, a ne, bi bilo mogoče še v tem smislu kaj za razmisliti, to se pravi, da moreš v 2 letih tok pa tok referenc narediti ali pa v 5 letih tok pa tok referenc prinesti, da se ti prizna še vedno ta izpit, sicer bi mogel iti pa še enkrat upravljati pač strokovni izpit, ampak to se mi zdi, da je res stroka, ki more zadevo urediti, da bojo potem kompetentni ljudje delali kompetentne posle. Pri gospodarski zbornici pa predlagam, da uredi pri svojih članih tudi reference, ker menim, da tudi tam je veliko stvari takšnih, da ali pa predvsem tam je zelo veliko lažnih referenc. Ne? Zdaj, kdo jih daje, zakaj jih daje, kako to, zakaj moramo mi pogodbe zahtevati, če eden izjavo pod kazensko odgovornost prinese,
to je zelo težko pač razumeti. To iz bančne garancije, tole, kar je pa gospod povedal, iz obrtne zbornice, bonitete, pa firme, kakšne so, da bi si ogledali, to je pa v bistvu zame dobro priporočilo, menim, da bi lahko ga uvedli tudi v kakšno v razpisno dokumentacijo. Vse ostale stvari, kot so bonitete, pa tiste stvari, so pa pravzaprav že v razpisni dokumentaciji kot pogoj, da je ponudnik sploh tam. Tako da tisto v bistvu ne more biti zdaj merilo, ker merilo za nas je že to, da ima boniteto, da da kvalitetno v bistvu ponudbo in to je to. No. To bi bil moj prispevek. Hvala. Hvala lepa, gospe Remec iz Ministrstva za pravosodje. Zdaj pa vabim gospoda Željka Kralja iz Ministrstva za obrambo, ki se bo dotaknil vloge tehničnih specifikacij in kriterijev ocenjevanja v postopkih javnega naročanja. Pripravi pa naj se gospod Aljaš Plesničar. Za besedo. Skratka, tako kot je večkrat bilo ugotovljeno danes, večkrat se pogovarjamo, pa praviloma se lotevamo na formalni pravni osnovi in smo praviloma v preteklosti večjo težo dajali načelu formalnosti. Načelom gospodarnosti, učinkovitosti, uspešnosti pa smo dajali nekak manjši pomen, ko smo imeli take dogodke pa take razprave strokovne. Praktično izvedemo en javni razpis za objavo na elektronskom portalu javnih naročil, na portalu objavimo na portalu EU, pridobimo eno ali dve ponudbi in izberemo najugodnejšega ponudbe po merilih ocenjevanja. Formalno je vse po zakonu. Če nekomu to ni po meri, pa mu lahko rečemo, zakaj se niste prijavili, zakaj niste vložili revizije, zakaj niste zahtevali spremembe tehničnih specifikacij tak naprej. Skratka, to se, če se hočemo postaviti togo, lahko razmišljamo na tak način. Vendar v resnici pa je potrebno preveriti tudi med samim postopkom javnega naročila, ali je bilo javno naročilo pravilno oblikovano, pri tem pa preverjati pravilnost oblikovanja sklopov, pravilnost oblikovanja tehničnih specifikacij, funkcijskih zahtev, cene na trgu za enakovredne proizvode ali storitve. In seveda, ko smo se lotili, govorim čisto iz naše prakse, ko smo se lotili posameznih naročil na ta način, da smo pravilno in transparentno raziskali trg, pravilno oblikovali sklope javnih naročil, izdelali temeljite analize prej izvedenih podobnih naročil, blaga, storitev ali gradenj in temeljito strokovno analizo izvrševanja pogodb iz preteklega obdobja, posledično pravilno oblikovali funkcijske in tehnične specifikacije te druge zahteve v povezavi s predmetom naročila, se skupaj te ugotovitev ugradili v razpisno dokumentacijo, smo prišli do bistvenih podnarekovaj prihrankov v primerjavi s preizvedenimi javnimi naročili. Skratka, pridem do te glavne ugotovitve, da do tega vprašanja, ali je potrebno zakon spremeniti, ali je zakon dober ali pa ni dober. Bi se strinjal z gospodom Šoltesom, ko je pač ugotovil, da je predvsem problem v izvajalcih javnih naročil, v vsebinskem poznavanju predmeta samega naročila. Seveda vse te preomenjene elemente postopka javnega naročila je potrebno ustrezno ugraditi v postopke javnega naročila. Ne mislim, da je to primerno v zakonske ali podzakonske predpise, verjetno jih imamo, mislim, po moji oceni imamo dobre, pustimo tiste malenkosti. Izvajalce javnih naročil pa specializirati po posameznih področjih, ker ni isto, da en izvajalec enkrat kupuje hrano, drugič kupuje strelivo, tretjič gradbene storitve in tako naprej, ali pa zavarovanje in tako naprej. To se nam tudi v praksi dogaja. Pred kratkim smo imeli tudi te variante, da bi jih menjavali med posameznimi področji, skratka, prej si nabavljal hrano, zdaj boš nabavljal storitva, pa izvajal postopke za vzdrževanje vozila, pa oborožitve in tako naprej. Verjetno to niti ni slučajno smotrno. Po moje bi te operativne rešitve, pa te izkušnje, bi bilo smotrno ugraditi ali pa v izvedbeni pravilnik, ali pa v katalog informacij, ali pa tako kot je gospod omenil, v bistvu rumena knjiga s temi dobrimi izkušnjami, z dobro prakso. Vse te izvajalce javnih naročil je potrebno na ustrezan način tudi povezati. Predvsem tu vidim vlogo Ministrstva za finance, ali pa je mogoče en drug organ,
ki bi skrbel za širjenje teh pozitivnih informacij. Še en element javnega naročanja bi opozoril, v bistvu, ko je spet na strani izključno izvajalca in je izredno pomembno z vidika izvajanja javnih naročil, ki ga je potrebno prihodnje sigurno spremeniti, to je pa časovna komponenta. Tudi v letošnjem letu se nam je zgodilo, v bistvu, da smo resno začeli s postopkom izvedbe naročil maja, junija in mi boste sigurno pritrdili, da ni normalno v kratkem času speljati 300-350 naročil, plus tista sprememba določbe zakona o davku na dodano vrednost, ko smo tudi nekako mogli urediti. Skratka, čist teoretično, ali pa kakorkoli povzamemo to stvar, nemogoče je bilo speljati na korekten način vse te postopke. Zdaj je mogoče en predlog, to, skratka, tudi to že letne leta počnemo. Največja dinamika izvajanja javnih naročil je v tretjem ali pa predvsem v četrtem kvartalu. V četrtem kvartalu pa moramo poskrbeti tudi za realizacijo, za izvedbo. In realizacijo, skratka, da dobimo račune in da tudi likvidiramo. Ali je zdaj smotrno to, ko je ponavadi navedeno v zakonu izvrševanja proračuna, da se proračunsko leto zaključi 30.11., v zadnjih letih je pa nekoliko prej, dva meseca prej, ali pa prepustiti tudi posameznim resorjem, proračunskim uporabnikom, da se en delež tudi lahko prenese in na ta način je tudi manj pritiska, aj to 20%, pa 15% tak naprej, in da je potem tudi manj pritiska na same izvajalce naročila pa samega proračunskega uporabnika. Seveda so tu drugi dejavniki, ki vplivajo na samo izvedbo teh javnih naročil, ko so sama organizacija, to je delitev in povezivost med tehničnim, pravnim in ekonomskim področjem. Mislim, da tam bi lahko še veliko tega naredili. Upoštevanje pravil za naročila investicijskega značaja, pa sem zdaj približno dobrih pet let vodim področje obrambnih in zaupnih naročil, skoraj že 20 let sodelujem kot tehnik v teh postopkih. Pa tudi sam sem pisal investicijsko dokumentacijo, jaz še nisem do danes srečal investicijsko dokumentacijo, da bi rekel, da je BP. Skratka, mislim, da zakonodaja, uredba nam tudi ena, druga ali pa tretja nam tudi predpisuje, kaj se moramo opredeliti tak naprej, vendar se nam zelo pogosto dogaja, da investicijsko dokumentacijo pišemo zaradi formalnosti, ne posvečamo se dovolj sami vsebini in da ugradimo to investicijsko dokumentacijo, ključne tiste elemente, ki jih bomo tudi kasneje uporabili v sami postopku izvedbe naročila, seveda z namenom, da dobimo čim bolj gospodarno, pa tisto, kar smo zastavljene cilje dosežemo. Še nekaj bi povedal vezano na kriterije ocenjevanja, izbor najugodnejšega ponudnika, reference, neobičajno nizka cena in tak naprej. Prej, kot sem bil na generalštabu, kot tehnik odgovarjal za določena področja, sem zagovarjal tudi to varianto delitev strokovnega dela, da čim večji delež strokovni del, čim manjši pa finančni del. Kar je bilo nekako logično z tega stališča. Ko sem se pa vključil v te postopke in sem bil tudi odgovoren za izvedbo teh postopkov, pa sem drugačnega mnenja, čisto obratno. Bi rekel, 100% cena, pa tehnične kriterije ne minimum, vendar za posamezno naročilo predeli take tehnične kriterije, to niso minimum, to so en optimum, tako da ne pride do manipulacij pri izvedbi samega postopka. Nas so tudi ponudniki, bom rekel, izkoriščali, pa so zlorabljali, kar je logično, ker vsak ima interes, da bi posel, pa da čim več zasluži. So nas tudi izkoriščali zaradi garancijske dobe. Pa dobimo eno ponudbo za 600 tisoč, drugo za 650, pa unta prvi je dal garancijska doba 24 mesecev, ta drugi je dal pa 25 mesecev. In zaradi tega kriterija pa tega razmerja med ceno pa garancijsko dobo je pač bil izbran drug. Skratka, za isto stvar smo plačali 50 tisoč evrov več in tak naprej. Skratka, zelo rad ponudniki zlorabljajo. Skratka, pridem do tega zadnjega zaključka, v bistvu, da, pa tudi moje prve ugotovitve, osnovni problem je v izvajalcih naročil, v njihovi strokovnosti, v poznavanju predmeta naročila in v povezljivosti med temi tremi ključnimi elementi, to je stroka, tehnik praktično, ekonomist pa pravnik. Toliko sem jaz imel, upam, da sem na to kratko informacijo uspel kaj prispevati v bistvu k temu področju. Zakon kot zakon, mislim, pa še to, mislim, da se moramo večkrat pogovarjati. Pogovarjati se, bom rekel, z ministrstvom za finance, mi smo pa tudi nekako podobna naročila imamo kot ministrstvo za notranje zadeve in tiste podobna naročila moramo se nekako pogovarjati njihovo dobro prakso, našo dobro prakso in tak naprej. Mogoče pa dva primera, zelo kratka, kako se lotiti enega naročila. Imamo en zahteven sistem, je to Patria, je to Valuka ali pa kak radarski sistem in tak naprej.
in smo v preteklosti sklenili vzdrževalno pogodbo prav s proizvajalcem. Ozadaj smo dobili cenike, ko je pač 5000 postavk, 10000 postavk in smo verjeli temu. Proizvajalce pa tuji, prav proizvajalce, tuja firma. V času izvedbe naročila pa smo začeli preverjati v bistvu cene teh posameznih izdelkov, ker en proizvajalec enega takega velikega sistema ni proizvajalec, ima cel kup podizvajalcev na tisoče. In smo začeli ugotavljati te cene in smo pač ugotovili, da te cene na trgu za te posamezne komponente, je to motor Scania, pa je recimo tam Patria ali pa Valuk, na drugi strani proizvajalec, kar je integriral vse skupaj, a pa ena oborožitvena postaja, a pa kakva sredstva zvez, smo prišli do podatka, da so cene direkt pri pravih proizvajalcih, ne bom zdaj preveč povedal, v bistvu tudi nekolikokrat nižje. In seveda smo potem pravilno zaoblikovali naročilo, zaključili smo to zgodbo, nismo več podaljšali, smo se lotili na ta način, da smo pravilno zaoblikovali sklope, ko niso med seboj odvisni, in na ta način smo prišli do velikih prihrankov, po bistveno ugodnejših cen in pogojev poslovanja, kot je bilo v preteklosti. In seveda to apeliram, da je treba vse to spremljati, pa ne zdaj si očitati, da smo v preteklosti kaj zafrknili tak naprej, vse te elemente dobre prakse ugraditi v nove postopke in nadaljevati drugače. To je še ena informacija, ko smo imeli razpis za vzdrževanje Renaulta, kot tudi mene zdaj ima podobno, vendar mi imamo 750 vozil, in smo v preteklosti ugotovili, da nismo mogli nadzorovati cen rezervnih delov, nismo mogli nadzorovati normativo popravil. Edino, kar smo imeli v pogodbi, je pa vrednost urne postavke. Skratka, vrednost visoko zahtevnih, srednje zahtevnih pa manj zahtevnih del. Celo en ponudnik je imel, pa tudi pogodbenik je imel ceno za visoko zahtevne dela 0,5 evra. Seveda te račune, kot se pojavlja to visoko zahtevno delo, smo zavračali in smo, kar je pač pisal, 35 evrov, smo zahtevali, da se popravi skladno s pogodbenimi določili. Vendar, ko smo analizirali stvar v preteklosti, kaj smo ugotovili, pa tudi kot fizična oseba, tudi to ugotavljam, ko damo na servis vozilo in naredimo čisto osnovni servis menjavo olja, nam olje zaračunavajo po recimo 20-25 evrov po litri. To je 5 litrov na 750 vozil, pa je to v 5 letih, ne boste verjeli, 600 tisoč evrov. Skratka, 120 tisoč evrov zdaj manj plačujemo, ker smo se dogovorili za 5 evrov po litri. Sem kot en lep primer, koga si lahko zastopimo. Na račun tega, da smo prej naredili razpis in smo rekli, kupili bomo ta in ta olja, govorimo o identičnih izdelkih, in smo dobili informacijo, da je to 5 evrov, potem smo tiste potem prisilili izvajalce, da več kot 5 evrov za nas ni sprejemljivo. Toliko. Hvala. Hvala lepa za vaše res bogate izkušnje. Tudi nekoliko morda ven samo iz segmenta gradbeništva, predvsem pa za dobro prakso. Zdaj pa vabim k razpravi gospoda Aljaža Plesničarja iz Gen-1. Gen-E. In pa, če se pripravi, prosim, Barbara Škraba Flis iz Inženirske zbornice Slovenije. Torej, prihajam z podjetja, ki se ukvarja z distribucijo, oziroma z distribucijo, z dobavo zemeljskega plina in električne energije, zato moje pripombe ne grejo v smislu inženirskih gradbenih in takih pogojev. Sam tudi namreč nisem inženir, tako da sem pravnik, tako da bom opozoril predvsem na probleme oziroma na tri stvari, no, ker marsikaj je že bilo povedanega, tako da bo samo tri probleme, s katerimi se mi srečujemo pri podajanju ponud oziroma pri sodelovanju, pri izbiri najugodnejšega, najboljšega ponudnika pri javnih naročnikih. Kot prvo bi vzpostavil postopek izbire in sicer predvsem specifičen postopek pogajanj. Zakon namreč predpisuje, da pri pogajanjih protokol pogajanj predpiše javni naročnik. Žal moram tudi jaz tukaj vzpostaviti to oziroma potrditi to dejstvo, ki so ga že mnogi pred mano povedali, da je marsikateri javni naročnik žal premalo znanja ima z področja javnega naročila, da bi lahko ta protokol sam določal. Zato tudi prihaja do tega, da je protokol nejasen, nepopoln, poln lukenj, kar posledično pomeni normalno tudi velik riziko za nas kot ponudnike in velik riziko sploh obstoja same izbrane ponudbe. Menim, da bi moral protokol pogajanj biti določen že v samem zakonu oziroma v nekem aktu, na podlagi katerega bi se pogajanja vodila. Namreč pogajanja niso pogajanja, ko jih poznamo v gospodarstvu, pogajanja v javnih naročilih so nekaj popolnoma drugačnega in žal po naših izkušnjah
tudi ne pripomorejo k temu, da bi javni naročnik prišel dejansko do najboljše cene, do take cene, kot bi lahko prišel. Problem se pojavlja tudi pri, to je se pravi prva težava. Druga težava, s katero se srečujemo, je ta, ko pride do, če lahko uporabim pravniški izraz, do procesnih kršitev pri postopku izbire javnega naročnika. Namreč, predpisani so roki, predvsem se na vas obračam tukaj, predpisani so roki za revizijo razpisne dokumentacije, predpisani so roki za revizijo odločitve. Vprašanje pa se postavlja, kdaj oziroma kakšni roki veljajo za same procesne kršitve. Sicer ni nujno, da te procesne kršitve privedejo do same napačne odločitve, vendar je pa dejstvo, da lahko konkretno v postopku pogajanj lih zaradi takih procesnih kršitev ponudnik ne nadaljuje s postopkom. To je drugo. In tretje, bi se pa navezal na pripombo, ki jo je dala tudi gospa Avbršek, da se vse tveganje v pogodbah prevrača na ponudnike. Namreč mi se srečujemo s pogodbami, v katerim, pač, no, če lahko specifika trgovanja z zemeljskim plinom in z električno energijo je ta, da mi zakupimo količine za celo leto v trenutku sklenitve pogodbe. Nas pa javni naročniki s pogodbami zavezujejo, da v primeru, da mi akcijsko v teku trajanja pogodbe znižamo cene za nove ponudnike, da moramo tudi tukaj znižati ceno. Žal je ta riziko ogromen, namreč ga ni junaka, ki bi lahko predvidel, na kakšen način se bo odvijal, oziroma po kakšni lestvici, po kakšni ceni se bo prodajal zemeljski plin čez pol leta ali pa električna energija čez pol leta. Zato normalno mi ta riziko moramo kalkulirati v ponudbeno ceno. Riziko morebitne spremembe, seveda, velja taka sprememba velja samo v eno smer. Kolikor se nam dvigne cena na trgih, normalno mi na podlagi pogodbe nismo upravičeni do spremembe ponudbene cene, izbrane ponudbe. Zato menim, da če se že gremo to, da mora ponudnik ponuditi fiksno ceno za celotno obdobje dobave, dajmo to fiksno ceno držati. Ne da se ponudnika veže na to, da bo mora biti, če bo padla cena, ceno zniževal. Namreč mi, kot sem že povedal, mi zakupimo ceno takoj ob sklepanju pogodbe. In mora biti naknadno znižanje cene nam povzroči lahko prekomerne stroške. In zato tudi ne moramo ponuditi najboljše cene, torej cene, ki bi jo lahko ponudili, kar na koncu v bistvu je, končna posledica pa je, da je s tem prikrajšan javni naročnik. Toliko samo na hitro. Hvala za besedo. Hvala lepa tudi vam za vaše izvajanje in pa k besedi vabim še gospo Barbaro Škraba-Flis iz Inženirske zbornice, prosim. Dobar dan, hvala lepa za besedo. Vem, da je ura že več kot ena, zato bom poskusila biti čim krajša, sem se pa javila k besedi zato, ker je bila naša zbornica tudi kar nekajkrat izvana. Tale sistem zakonodaje v javnem naročanju pač pokriva odvemo različne stvari, jaz se bom osredotočila samo na graditev objektov, to so unikatni objekti, za katere mora imeti javni naročnik kar nekaj vsebinskega znanja. Predgovornik je rekel, da imajo kot javni naročniki težave tudi se samim postopkom javnega naročanja. Se strani bom rekla, kakor sem razumela zbornic, tega pravzaprav javnim naročnikom niti ne očitamo, očitko je pa kar nekaj v zvezi z njihovim vsebinskim znanjem. Gospod Matas je na diagramu nam pokazal, kako je naš sistem učinkovit. Tam je bila ena efficiency, a ne? In nekak naša ocena je bila, da je naš sistem učinkovit. Jaz vprašam, a je učinkovit postopek, se pravi zakon, ali je dober končen objekt. Namreč to bi moral biti naš cilj, prihajam z tega sektorja. A ne? Cel sistem bi moral voditi v to, da je naš objekt, v katerem živimo, bivamo, delujemo, pač funkcionalen, v njem zdravo bivamo, skratka nekih posledic za to, da v njem delamo, recimo tudi ni. Danes je bilo tudi rečeno to, a ne, da pravzaprav je javnih naročnikov zelo veliko. Imamo odlične javne naročnike z veliko vsebinskega znanja z tega področja. To so predvsem večje, to so ministrstva, pa tudi recimo, bom rekla, Univerza v Ljubljani, pa tudi to, svoje dobre kadre. Imamo pa recimo temu 200 občin, s pomankljivim znanjem z področja gradbeništva. In danes je bilo rečeno, ti ljudje oziroma ti župani in njihove službe si najamajo svetovalnega inženirja.
Vi ne morete od svetovalnega inženirja, ki ga dobite za najnižjo ceno, pričakovati kaj drugega kot cenene rešitve. Žal moram to reči. Zavedati se morate, da tak inženir ne bo posvetil veliko časa vaš tej nalogi, temu projektu, ker si bo mogel najti za to, da bo preživel še kakšno drugo delo. In to je rak rana. A ne? Svetovalna storitev ni isto, kot če vi naročate papir za vaš tiskalnik, kjer proizvajalec tiskalnika napiše, kakšen papir sodi v ta tiskalnik. Vi iščete nekaj več, ko naročate inženirsko storitev. Izkušnje, ki smo si jih dobili v teh parih letih, gospod Pavšič, a ne, kolega je povedal, da smo govorili s kar nekaj javnimi naročniki, smo ugotovili, da pravzaprav si javni naročniki prizadevajo priti v postopku javnega naročanja priti samo čim prej do izvajalca storitve oziroma izvedbe javnega naročila. In temu potem prilagajajo tudi merila. In namesto, da bi merili ne samo s ceno, ampak tudi s kakovostjo in bi dejansko obstajala merila, dajajo ta merila v izločilni pogoj. Ne? In s tem seveda na nek način izbirajo izvajalce, na nek, pa dajajo, sicer odpirajo krog storitev, ne? Namesto, da bi ta krog ponudnikov pravzaprav na nek način tudi ožali in izbirali kakovostne ponudnike. Ampak jaz si tukaj le tudi ne želim samo podajati, kdo ima več napak na kateri strani, ne? Ali je to na strani javnega naročnika ali pa na strani naših članov, pooblaščenih inženirjev. Bi pa vendarle povedala to, a ne, da smo mi v zadnjih recimo petih letih pozvali javne naročnike teh odmevnih primerov, od Okološkega inštituta, do pediatrične klinike, do predora Šentvid, ne vem, zaporov na Dobu. Ko smo prebrali v časopisu, da pravzaprav so obtožili naše člane, da so oni krivi za slabe projekte ali pa izvedbo, da jih nekaj vendar je prijavijo. Nihče od njih ni prijavil nobenega našega člana. In tukaj hočem pa apelirati na to, da mi sistema ne bomo izboljšali, če ne bomo sodelovali. Mi dajemo licence, mi vodimo disciplinske postopke in če od vas, ne vem koliko vas je javnih naročnikov tukaj, ne bomo dobili povratnih informacij v obliki prijav naših članov, mi ne bomo mogli sankcionirati in delati red med našimi člani. Če bi bilo vaših prijav, bom rekla več, po 10 let sem na zbornici, en sam javni naročnik je v 10 letih poslal prijavo, pa še to ne v teh primerih, bi mi lahko sesali, ne sam pometali, ne? Da nam je jasno. Večkrat se nam učita tudi, da ničesar ne naredimo. Jaz bom povedala, lani smo izključili 2 člana. Izdali smo, ne vem, 10 opominov, 10 denarnih kazni. Če prijave pridejo in če so utemeljene in so imajo dokazila, se ni treba, da takoj na začetku je vse, se začnemo pogovarjati, a ne naš tožilce pogovarja, lahko naredimo marsikaj. Jaz upam, da nas bo ministrstvo za infrastrukturo in prostor v pripravi, pri tej pripravi novele zakona o graditvi objektov, bom rekla, ne bo prisluhnilo in bo tudi v zakon uvedlo, da se z imenom in priimkom lahko objavi sklep našega disciplinskega organa, ne anonimizirano, zato da bo se vsak zavedal, da je ta osebna odgovornost, ki jo nosi, še večja. Se je velika, ampak, a veste, če se vi preberete, da Barbara Škrabaj pa to naredila narobe, ne, je to drugačke, če tam piše, ena gradbena inženirka je tole naredila narobe, kar lahko preberete na naši spletni strani, ker objavljamo vse sklepe disciplinskih organov, sicer anonimizirano po nalogu gospe Pirc Musar. Skratka, pošljite nam prijave. Bom pa povedala še en primer, ne morem mimo njega, namreč tika se pa Državne revizijske komisije, kjer smo bili pravzaprav, lahko rečem, žalostni, ogorčeni, presenečeni. In sicer javni naročnik na občina je v postopku ponud pridobila referenco, dobila pač neko referenco. Konkretno bom navedla, ki jo je potrdila druga občina, seveda v dobri veri. Krivda je po mojem mnenju na ponudniku, da je jasno, ne na nobeni izmed teh občin, ampak šlo je za pravzaprav referenco, ki se je nanašala na idejni projekt objekta, ki ni bil izveden. In ponudnik, konkurenca
na javnem razpisu ugotovila, da ta objekt je pravzaprav negativna referenca, tisti idejni projekt. Zakaj? In prosili so nas, da preverimo, naš strokovni svet gradbenih inženirjev, ali imajo prav ali ne. V prvi fazi smo imeli zelo težave dobiti dokumentacijo. Ni je hotela dati ne občina, ne ponudnik, ne odgovorna projektantka, za katere smo vedeli ime. Mi namreč žal nimamo pooblastila, da bi hodili v biroje in jemali dokumentacijo, ker je tudi recimo ena stvar, ki bi nam močno olajšala delo prek zakona o graditvi objektov. Na kar smo se za prošnjo obrnili na Državno revizijsko komisijo. Povedali smo, da preiskujemo pravzaprav lažno navedbo naše članice, da želimo dobiti projektno dokumentacijo za to, da bi jo pogledali in gospod seveda dal v disciplinski postopek. Hkrati pa smo ponudili, da ko bomo imeli to strokovno mnenje izdelano, ga bomo poslali Državni revizijski komisiji in smo predlagali, da počakajo z odločitvijo. Odgovor nas je zelo presenetil in sicer je bil v smeri, je še točno tak je bil, no, da pač je Državna revizijska komisija samostojen organ in da nam tudi dokumentacije ne bo posredovala. Zdaj, za piko na i smo dobili še pravzaprav ovadbo na Komisijo za preprečevanje korupcije, da smo se branili še tam, češ da pravzaprav branimo ponudnika, ki ni bil izbran. Tam smo pa seveda pojasnevali in zadeva je umirovala. No, ne glede na to smo mi ustrajali, ker smo rekli, da takih slabih praks pa mi ne podpiramo in smo konec koncev dobili preko občine, vendar je to projektno dokumentacijo, naša strokovni svet gradbenikov je pogledal, ugotovil je, da idejni projekt pravzaprav tega objekta je nekakovosten, primer slabe prakse, ni skladen s predpisi, da pravzaprav ne bi dobil nevodnega soglasja, da če bi bil zgrajen, bi imel prevelike povese, se pravi bi bil neuporaben in pisali strokovno mnenje, pravzaprav smo potem izdali. Ob tem smo seveda dobili v vednost, da je Državna revizijska komisija seveda se je uprla na mnenje strokovnjaka, pridobila je mnenje tudi sicer našega člana, ki ga je pač izbrala, ki pa je dal pozitivno, potrdil, da je ta referenca pozitivna. No, in potem smo pa mi, se upravičujem, ker sem dolga, ampak se mi zdi, da je to tak eklatanten primer, kako pridemo do slabih rešitev namesto do dobrih izvajalcev. Ne? Smo mi pozvali tega našega člana, ki je dal to pozitivno referenco, na kar se je pa on, da ga je tožilc pozval, a ne? In se je potem zamislil. In je pisal v Državni revizijski komisiji in napisal, češ, da je bil z vprašanjem zaveden. Ne? Zdaj, kako se je ta primer končal, res ne vem, ampak želim povedati to. Vi ste se uprli na enega našega člana. Nič slabega, se je pooblaščen inženir, ampak če vam strokovna inštitucija ponuja nekaj več, mi moramo biti neodvisni, mi si ne smemo prvošati ko zbornica, da za nekoga lobiramo. Za enega člana proti drugemu članu. To ne gre. Bi pričakovalno, da bi nekak sedeli za isto mizo, pa govorili ste stvari. Toliko. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam, gospa Škraba Flis. Jaz bi s tem zaključila današnjo razpravo. Želela bi se ponovno zahvaliti vsem nosilcem in izvajalcem uvodnih referatov, seveda tudi vsem vam, ki ste sodelovali kasneje v razpravi in tudi vsem vam, ki ste danes se udeležili tega posveta za namenom pridobiti informacije oziroma razmisliti o tem, kaj lahko pa sami storimo na tem segmentu. Poslušala sem pred nedavnim nekega nemškega investitorja v Sloveniji in je rekel približno takole, Slovenci vse preveč, ko so ga vprašali, kaj pa vi mislite o Slovencih, pa je rekel približno takole, ogromno časa, veste, Slovenci porabite za to, da se branite kakršnekoli spremembe in vse premalo se obrnete vase, pa poiščete neko inicijativo. Pa morda bi bil to en tak zaključek, da se moramo res obrniti vase, pa pogledati za kaj lahko pa mi na svojem področju storimo.
Kot že uvodoma rečeno, mi bomo v okviru Komisije za gospodarstvo pripravili zaključke tega posveta in kot sva se prej za našim sekretarjem Miratom tudi pogovarjala, marsikoga izmed vas tudi povabili, če nam pri tem pomagate, ker nekatere stvari so zelo strokovne, zelo specifične, ki jih midva pač ne obvladava. Tako da se bomo pri pripravi teh zaključkov, ki bo potem po vsej verjetnosti na novembrski seji obravnaval tudi državni svet, preden jih bo dal v nadaljno proceduro v državni zbor, torej se bomo obrnili na vas tudi za pomoč. Za danes pa ponovno in še enkrat hvala vsem vam. Nasvidanje.